V Svetem pismu piše, da je Bog, ki mu je ime Jehova, najbolj inteligentno bitje. On je vir vse kozmične energije in stvarnik vesolja. Citiram iz psalma. V prvem poglavju Svetega pisma tudi piše, v začetku je Bog ustvaril nebo in zemljo. Zatem je Bog ustvaril človeka po svoji podobi. Kar pomeni, da ima človek podobne lastnosti kot Bog, ter mu naročil, naj se namnoži in napolni zemljo. Ali to pomeni, da je Bog ustvaril vesolje, pa tudi zemljo z vsemi neštetimi živalmi in rastlinami preprosto zato, da bi ljudje lahko živeli? In ali smo tu zato, da bi nekaj desetletij uživali življenje, jedli, pili in imeli potomce? Smo se razvili iz Adama in Eve? Ali se človek razvil iz opice? Na vse to nam bo odgovoril Matjaž Obranovič, ki ga vsak trenutek pričakujem v svoji družbi. Evo ga! Dobre, pozdravljen! Živjo. Dobrodošel! Ja, ja tebi. In čutit, izvoli. Enako, hvala. Takole, evo, čajček te že čaka, lahko si ga še tukaj le doliješ. Kako bi lahko komentiral vse te zapise, ki sem jih pravkar citirala iz Svetega pisma? Torej, ali to pomeni, da bi naj tukaj živeli nekaj desetletij, uživali življenje, jedli, pili in imeli potomce? Je to vse? Najprej bi se vrnil na tisto ta prvo, ki se vojnila, se pravi, ne, potomce Adama pa Eve. Pa Sveto pismo sploh kaj navaja, ne? Pa Jehovo. Ne? No, to je vse izmišljotina dejansko. Ne? Ker Sveto pismo je nastalo 600 let pred Kristusom. Stara zaveza. Ne? Nova je potem še večji ponaredek. Ne? In Jehova je dejansko mrtva rasa, ki se nahaja v računalniku izven vesolja našega, v drugi galaksiji. Občasno pa sem prihajal in dejansko motijo frekvenco, se pravi, sončnega sistema in pa zemlje. In Jehova dejansko je totalni ponaredek, se pravi, na predavanju bomo tudi dokazali, da je Vatikan težko upleten v te zadeve, da imajo v Arizoni astronomski observatori, ki spremlja dejansko prihod teh nezemljanov, ki so dejansko nam negativni. In ima pomenljivo ime Lucifer. Kako pa je povezan Vatikan z nezemljani, oziroma če rečeva krščanstvo z nezemljani? Obstaja povezava? No, obstaja povezava, se pravi negativna. Ne? Negativna je ta, da to bomo na prvič premierno na predavanju pokazali v Kranju. Ne? Se pravi, že 1569. leta, ne? V tajnih vatikanskih arhivih, ne? Se pravi, zapisana, ne trditev, ampak dokaz, ne, da je Jožef iz Arimateje in pa njegova, se pravi, Marija Magdalena, pristala za zvezdno ladjo, se pravi, ne znala pojem, zvezdno ladjo v Marseju. In potem gor so šli naprej vavalo in tako naprej. Ne. In to je vse lepo zapisano in to dejansko Vatikan drži v svojih tajnih arhivih. Tako da Vatikan je hudo, hudo, ampak v negativno stran povezan z nezemljani. Ne. Zakaj Adam in Eva? Kakšen je namen te zgodbe? Adam in Eva, to je dejansko spet ena potvorba, ne? Tega ni bilo. Ne? To je samo tisti končni produkt teh genetskih inženirjev. Ne? Pred tem so bili točni sumerski zapisi, ne? Sumerski zapisi kraljev, se pravi, obstaja preko 100.000 teh tamalih ploščic, zapisanih v kamen, ki točno opisuje, kaj se dogajalo. Se pravi, pred prihodom Anunakov celo. Ne? In takrat pa so bili dejansko te kot potomci Adama pa Eve ustvarjeni. Adam pa Eva, ta biblijska, to je samo zadnja potvorena verzija, tako da nima s tem nič. Da pa so jedli iz tega prepovedanega vrta, oziroma sadeža drevesa in življenja, spoznanja in drevesa življenja. Se pravi, to je pa samo ta genetska modifikacija, ker jedla sta te prepovedane psihosomatsko somatropne rastline, se pravi somo, ajahuasko, ibogo in tako naprej. In ker se te naši čuvari bali, da bi prehitro dosegli to prejšnje stanje, se pravi, ne, so nas potisnili nazaj v ta dejansko pekel.
iz te dvojne dvanajstere vijačnice nazaj v dvojno. Ne? V dvojno vijačnico. Totalna kontrola. Ne? Torej, če ni Adam in Eva, to pomeni, da se človek razvije iz opice? Tako, tako oni pravijo. In se pravi, je tale Darwin ne, in na smrtni postelji to tudi zanikal. Ne? In vsa ta evolucija, zmeri pravim, ne, se pravi, ta evolucija je tako, ne, ne prej smo, mi smo bili gor popolna božanska bitja in zgodila se devolucija, sedaj se pa dvigamo nazaj gor v to evolutivno stanje enosti. Ne. Ampak kako se je začelo človeštvo potem, če ni res, da smo se razvili z opice, če Adam in Eva zgodba tudi pade v vodo, kako se pa potem človeštvo pravzaprav razvilo? A je bilo še kaj pred dinozauri ali kako je zdaj s tem? Pred dinozauri je bila, se pravi, zemlja na eteričnem nivoju in potem se je začela zgoščevati. In prvo, kar je bilo se dejansko v njo, v sam centru zemlje, se je zasejalo Kristusovo seme, zavesti. Ker vsaka, se pravi, vsak planet, vsaka galaksija, vsak centralni sončni sistem, z pripadajočimi planeti ima to, ne, se pravi, to seme, ki dejansko vzdržuje to zavest. Ampak zdaj si omenil Kristusovo zavest, tako, kaj tako. To pomeni, da je povezano s krščanstvom? Ja, seveda, samo v tej, ne v tej negativni obliki, seveda, ker oni so si dejansko prisvojili vso znanje, vso to vedenje, da so samo oni dejansko razlagalci pravega tega vedenja in pa znanja. Recimo, se pravi, institucija je tista, ki zavaja. In Jezus pa je tisti, katerega zavest je pravzaprav čista in nas vodi do neke poti razsvetljenja. Tako, ampak to je to Kristusovstvo, univerzalno Kristusovstvo. Jezus je samo oseba in najhujša manipulacija, ki se zgodila, je, se pravi, da cerkev navaja oziroma trdi, rodili ste se grešni, umrli boste grešni in stalno ste grešni. Ne? In že prvo nasilje, ko si rano omenila, ne, se zgodi pri otroku, pri krstu, ne, ko ga nepooblaščena oseba, ko ga ne, sem ga dotakne in tukaj dejansko naredi že prvo tisto, ne, implantacijo. To je prvo nasilje nad otrokom. In potem recimo smešno je gledati, ne, kaj sem, ko se predsedniki držav, ne, poljubljajo roko in se recimo se klanjajo kraljici angleški, ne. Mislim, to je totalno, mislim. To spravim, to so hlapci od hlapcev, ne, ker nihče ni na tabo, nihče ni na tabo. Če se vrnemo zdaj nazaj na vprašanje, kdaj se je začelo človeštvo, torej zemlja najprej obstajala na eteričnem nivoju, potem se je pa začela materializirati. Tako. No in potem se pravi, so iz centra Božjega tega Kristusovstva, so se določene sile, so se pomaknile dol v, ampak to je trajalo milijarde let, so se pomaknile dol v to niže stanje, se pravi, ne samo stanje zavesti, ampak materializacije. Materialno stanje. Tako, materialno stanje, ampak to je šlo navzdol iz osme dimenzije, pa zmeraj niže. In to je trajalo, pravi, milijone in milijone let. Mm-hmm. In potem pridemo, se pravi, in vsaka, se pravi, vsak planet, vsak sončni sistem ima svojo dušo in pa naddušo. In tudi, recimo, sonce ima dušo, ne? Ker recimo vročina je samo ta zunanja manifestacija te energije. Na materialni ravni. Na materialni ravni, tako je to. Ne? Mm-hmm. Ja. Okay. Ja. Imamo nekaj fotografij, prosim, če lahko pokažemo, ker prvo pa mogoče mečkano tudi pokomentiramo. Poglejmo torej prvo fotografijo. Ja, tole super, to je kontrolna postaja, se pravi mesec, neš, ne? Luna, ja. Luna, ja. Dejansko je z njo nekaj čudnega, ne? Se pravi, če vprašamo astronoma, ne, zakaj se gre, ne, noben ne bi odgovoril. Prvič, zakaj je parkirana na tem mestu, ne? Zakaj že zdavno je v tej svoji poziciji in pa udaljenosti bi že zdavno morala pas na zemljo, pa ne pada. Ne? Se pravi, nekdo je točno parkiral na to določeno mesto, ki on ima to orbitalno hitrost svojo in pa sinusoidno. Se pravi, da stalno kaže en obraz nespremenjeno na zemljo. Ne? Ali je Luna votla? Luna, absolutno votla. In ko so pred leti, Amerikanci z eno tajno to iz baze Vandenberg v Kaliforniji, ko so izstrelili raketo, ne? Zdaj tega poskusa, zakaj so ga dejansko izvedli, ne vem. Ko so postali eno tako rušilno raketo, za municije ni bilo zadosti in ko je ta raketa priletela na temno stran Lune, to pa interesantno, spravi, ne vem zakaj, ne, je ta Luna začela odzvanjati. Se pravi, kot širi tako frekvenco, ne, s tem pa jasno, da ima tekom milijonov let si pa ta meteorski prah si pa nabrala, to je pa res, ne. Se pravi, Luna nam vedno kaže eno in isto lice. Obraz, tako. Kaj pa je na drugi strani? No, na drugi strani so pa baze, ne, zemljanov, ne, se pravi, je pa tudi eno tako področje, ki je pa pri nas razumljeno kot pa recimo Švica, ne. Se pravi, ozemlje, ki je nevtralno in
tam se zbirajo vse rase, in negativne in pozitivne, ne? Ker moramo vedeti, da na Luni, ne, in pa tudi gor na Saturnu igrajo to igro dvojnosti, ne? Se pravi, nekje se more, se pravi, ta stvar odvijati. Ampak s tem ni rečeno, če se oni srečujejo, ne? Če se oni srečujejo, da tudi lahko delajo pač te stvari na zemlji, ker vse je po sporazumu. Črna in bela bratovščina igra skupaj svojo igro, ne? In tam se srečujejo, izmenjujejo informacije in pa hočejo to stanje, ki se sedaj na zemlji odvija, vzdrževati še naprej, se pravi kontrolo, ne? Ali je človek kot tašen na materialni ravni, dimenziji, v kateri živimo, najbolj inteligentno bitje? Človek je sedaj najbolj neumno bitje trenutno, ne? Mislim, to zdaj takole parafriziral, ne? V svoji polni aktiviranosti in ko ima to vijačnico, ne, aktivirano, je pa skoraj večji od vesolja. 10 na 27 je njegova sposobnost. Se pravi, je resnično narejen po božji podobi, ne? Je samo fraktal Boga, ne? In zato te civilizacije so do nas ljubosumne, nam zavidejo in hočejo nas čedalje bolj tlači dol v ta status quo. Ne? To je to. Ali je človek, ki je trenutno na zemlji, ali je to na nek način poskus? Točno to. To je poskus stvarnika, se pravi, da bi nekako videl, dokoliko lahko zavest pade. Do katere točke lahko pade in se človek kot bitje, božansko, njegova odslikava, fraktal, se lahko še pobere. Ne? Ampak zdaj veliko govorijo o tem, da smo nekje na tretji dimenziji in da smo v prehodu četrte ali pete. Kako je pa s tem dimenzijam, ki so povezane tudi s fotonskim pasom? Mi smo vedno tudi v višjih dimenzijah in to si krasno vprašala, ne? Naša duša je samo en majhen delček tega. Ne? In mi smo dejansko se nahajamo v oblačilnici duš. V oblačilnici duš, kostumi, kot recimo gledališče v Kranju ali pa drama, ne, recimo, ne, mi menjamo stalno kostume v svojih teh vlogah. Ne. In ljudje, ki pravijo tudi po smrti, ko greš, ne, pojdite v temo, tam te dočakajo ta zlobna bitja, reče se jim tudi demiurgi, nima veze, ali pa padli angeli, elohimi, ne, in tam ti naložijo ta holografski program, ki je lažen, ne, in ti rečejo, nisi bil zadosti dober, ne? To je krasno razvito v Indiji, ne? Ki imaš kasni sistem, ne? Nisi še dober, ne? Če še pri tem ne primeš, recimo na to njihovo prevaro, ne? Ti lažijo nekaj drugega, še bolj takega obremenjujočega, recimo kakšen umor ali posilstvo, in da se boš javor in na zemljo, ne? Ker ti dejansko sploh ni treba, ne? Zdaj, če govorimo o teh različnih dimenzijah, kar odmeven dogodek se je zgodil, mislim, da nekaj mesecev nazaj, če se dobro spomnim, na Kitajskem, tam nekje naj bi se razkrilo in naj bi to ogromno ljudi videlo, da je dejansko mesto, celo mesto se je pokazalo na nebo. Ali je to neka druga dimenzija bivanja, ali so to neki poskusi? Lahko je tako, ne, te zadeve ne poznam, ampak ponovadi pa prihaja v teh na silo, odpirajo zvezdna vrata oziroma te portale, ne, in lahko se prikaže zvezdna ladja. Ni pa rečeno, lahko ima to holografsko obliko, ki je odzadje drakonska, temna ladja. In tako da tukaj ne vem, zakaj se gre. Ne. Ampak nasilno odpirajo te portale, ker vsaka ladja, ki pride iz višje dimenzije, nima kar tako vstopa. Drakonci na silo odpirajo te prehode, ne. In tem je problem. Ne. Vsaka ladja, se pravi, ki pride, zato Kristusovo zavest mora prvič sprejeti ta v našem sončnem sistemu, ne, to zavest. Šele potem se lahko manifestira oziroma prikaže na zemlji. Vsekakor moram omeniti svojo izkušnjo na zadnjem predavanju, ki se je zgodilo v Celju. Bil je en trenutek, ko si bil ti na odru, jaz sem bila spodaj z Gajo, ki smo prej naredila mečken zvočnega vzdušja z frekvencam. In v enem trenutku sem za tabo videla ene 20 svetlobnih biti, ki so stale za tabo, bom rekla svetlobna bitja, ki so zelo specifično izgledale in so dajale občutek podpore, da se je to, ja, dogajalo, kaj je. Ja, ja. Je to tisto, kar si že enkrat govoril v tem smislu, da na predavanje pridajo tako vidni kot nevidni? Tako, točno to. Tako.
Ampak ponovadi je tistih nevidnih, slabih pa več, ne, časi. Ampak tukaj smo imeli od tebe podporo odgajati, tako da ni imel problem. pa tudi pred vsakim predavanjem se energija ja, pravzaprav pripravi. Zbalansiramo, ja. In ja. Se zbalansira, no, nič drugače ne bo tudi v Kranju. 8. Aprila se bo zgodilo, torej v petek 8. Aprila, ob 19. uri je začetek. Nekaj mest še imamo prostih, ne pa prav veliko. Gremo pa po sistemu, kdor prvi pride, prvi melje, ne? Ampak vsekakor so pred tem torej, nujne same prijave in če se boste prijavili in potem ugotovili, da vam je nekaj prišlo vmes, dajte to sporočiti, da lahko drugega, ki je na čakalni listi, prijavimo. Kot smo rekli, vsi dogodki do zdaj in predavanja so bila razprodana, tako da bodite tukaj prijazni drug do drugega. Če se vrneva nazaj na poskus človeštva, je to prvi poskus? Nekaj pa. Ogromno poskusov je bilo, ampak to niso bili, to so bili bolj nekako kontrolni poskusi. Ne? Dobro. In vedno se je končalo slabo za človeštvo. Ne? In v tem je problem. Ne? Zadnji poskus se je končal z Atlantido, ne? Ampak tam je šlo zelo dobro v pozitivno smer. Ne? No, tukaj moram pa zdaj omeniti te naše brate in sestre, plejačane. Ne? Čeprav so dobro namerni, so v tem zadnjem poskusu, ko je Atlantida padla, so pa nekako oni dejansko krivi za ta propad. Ne? Ampak, s čim? Z dejansko upustili so spustili so iz druge dimenzije črne mage, ne? In so začeli jasno pridobivati na moči, ki je to tako, isto kot človek, ko pride do tebe, lahko ti krade moč, moč, ja? Noč in dan, oziroma tvojo energijo. Ne? Tako so oni prišli dol ne? In so hoteli ljudi dejansko posesati, ker vsaka dimenzija ima te svoje čuvarje, negativne in pozitivne. Ne? In nekateri so se v teh vlogah malo preveč prepoznali. Se pravi, vsaka, za vsako dobro stvar na zemlji, ki se zgodi, ne, se mora ena dobra in ena slaba, da lahko v balansu. Ne. In to je moče malo hecno, ampak tako mora biti. Ne. In distribucija energije mora biti vedno. Ne. Ne. Nekdo, ki nas spremlja in mu sama zamisel o tem, da nismo sami v vesolju, ki je sicer precej egoistična, še ni tako zelo blizu, bi rekel, no pa sej, tale dva sta pa mogoče malo preveč gledala Star Wars, pa še kakšne druge filme. Ja. Zakaj so pravzaprav potem tašni filmi mogoče z namenom ali dejansko prikazujejo resnico, pa če nam lahko mogoče poveš, kateri filmi so recimo tašni, ki nam lahko malo bolj približajo realni koncept? Tole imamo tam na Zvezdna vrata oziroma Stargate, ne, se tudi slika gor. Ne. Tole, to so eni tipični primeri teh drakoncev, ne, se pravi, ki imajo obliko, ne, imajo nekako človeško obliko obraze, odzadej so pa dejansko drakonci, se pravi, v vsej svoji postavi, to je samo slepilni manever, se pravi, lahko imajo holografsko podobo, ne, ali pa so shifteri, se pravi, shapeshifteri, spremljevalci podobne. Ali so shapeshifteri tudi na zemlji? So, kralji, kraljice, jih je polno. Ne. In kadar niso v svoji naravni obliki, imajo pred sabo hologram, ali kako? Imajo hologram. Ni pa rečeno, da so vsi, ne? Kaj tudi pri njih se rojevajo kukaviča jajca, da te družine malo spodbudijo na bolj pozitivno stran. Ne? Kako bi pa komentiral vse posnetke, ki jih najdemo na YouTubeu, ki so pravzaprav tudi posnetki predsednika Obame, ki naj bi imel zraven ljudi, ki imajo holograme, pa pol, ja, hologram ja. Mečke ne, nagaja in se vidi, kakšen je človek v resnici. So ti posnetki realni? To ne moram trditi, ne vem, ne samo ogromno je teh, ki so resnično drakonske zavesti, ne, ki je tu bolj važna zavest drakonska, to pa so. Vsi ti predsedniki so drakonske zavesti, ki tudi, če pogledaš, recimo, da vzamemo pri nas, ne, kaj se dogaja. Ne. Pri nas kot v Sloveniji pri nas? V Sloveniji recimo gospod, jaz pravim človek z veliko začetnico, ki raziskuje te stvari, je objavil pred leti, sem povedal kdo, ne, da že v sami Ljubljanici ne, se rojevajo ribe, ne, se pravi, niso ne moški, ne ženski. Ne moški, ne ženske niso. Ne. Se pravi, so hermafroditi. Ne. Pa, če bi vlade, da ta prave zaveznice ljudi, se to ne bi dogaja. Ne. Ampak načrtno zastrupljajo na vseh področjih, od telefonov, hologramskih podob, teli, harpov, vsega tega. Govorimo o raziskovalcu Komatu. Tako, Komatu. Zanimivo. Človek z veliko začetnico. Ne. Vsekakor se povsem ja, strinjam ja. In z veseljem ga gostimo v naši oddaji, ja, kadar je to ja. Seveda možno in lahko. Super, evo, predavanje se bo zgodilo, torej 8. aprila, vsekakor verjamem, da bo
mnogo zanimivega. Še eno vprašanje za konec. Trenutno se je v Evropi čudežno zgubilo ogromno število ljudi in pravzaprav tudi v Sloveniji. Ali lahko to na kakršenkoli način povezujemo z nezemeljskimi aktivnostmi? Seveda, bilo je omenjeno v številka preko 250 tisoč, ker te mase, jaz sem to dobil podatek, ko so na, ko so na mejo prihajali ti begunci, 5% so jih samo popisali. Recimo, če bi šel na Hrvaško, bi me takoj prijeli, brez dokumentov, recimo, ali pa kam drugam. In kam naj bi šli potem te ljudje, če ogromno, je povezano z Ogromno ljudi so ugrabili, Ugrabljeni? Ugrabljeni, se pravi, da, ker drakonske te sile, orionske, kakorkoli že, rabijo, se pravi, človeška telesa na vse načine, tako kot recimo pride truplo človeka, kadavra v bolnico, ki ga, oziroma na anatomsko mizo, ki ga razsekajo, se pač ne. Tudi se vmes dogajajo te prodaje organov, tako oni tudi jemljajo našo esenco, rabijo meso naše. Se pravi, tako zgore kot spode, tako, tudi mi to počnemo živali. Tako, to že je zrekel, kar je zgore je spode, je isto vse in kar se dogaja Za ubijanjem živali se tudi gor pač ne dogaja. In zdaj se je ena taka transformacija zgradila v, transformacija v negativno smer, kjer drakonci in vse te negativne sile zgubljajo bitko. In so dobesedno ponoreli in sedaj, kaj so se spravili. Tukaj na zemlji so nekako že napol zgubili moč. Zdaj v četrti dimenziji, nižji astralni, ubijajo duše celo. Ali jih pa ugrabljajo in jih transmutirajo za svoje. Zanimivo. Matjaž, najlepša hvala za vse te informacije. Dobrodošli, hvaležno dobrodošli. Na vašo željo bomo danes govorili še več o nezemljanih. Čeprav je... Ta beseda mi ni najbolj všeč, nezemljani. Tukaj zemljani. Tukaj zemljani. Tukaj zemljani. Takole. In predvsem o tistih, ki se nahajajo v oceanu. Ja. Moram reči, da sem nekje brala en članek, pa ga ne najdem več, ampak bil je na temu, da ja, ok, ukvarjamo se s tem neznani leteči predmeti, ampak ocean je pa tukaj neraziskan in tukaj je polno in tukaj je živ, pa ne govorimo samo o ribah, da se sploh v bistvu ne zavedamo. Pa tudi na Hrvaškem morju recimo. Ja, pred Pagom. Pred Pagom, pa ja. Ti krogi, ki so na dugem otoku, 28 krogov, ki so v bistvu govorili, da ni ne dinamit, ne razlitje, ne nič. Vse te stvari pričajo o tem, da nijamo pojma, kaj se dogaja v morju, v vodi oziroma v oceanih. Matjaž, ti pa imaš mečken pogleda. No, malenkost več kot ostali, ker me to zanima. Dobro. Ampak, če gremo v domačo sfero, takoj pridem se lotimo te podzemne zadeve, sprej podmorske, Leta 1966 smo imeli v Sloveniji, bivša Jugoslavija, smo imeli pri otocu padec NLP-ja. Totalno neznana zadeva, bila sta zraven dva zdravnika, se pravi kirurga in pa en operater. Eden je bil Nikola Zobol, naš človek, ta še zdaj beži, ga ni v Jugoslaviji, ga ni v Sloveniji in pa dva Jugoslovana, se pravi rečemo Srba ali ne vem kaj sta že bila. Rekli so, da je padel pač dol avion, MiG, mislim, da bi takrat MiG 17, pa 21 se nima veze, Prikrili so celotno zadevo, prileteli z vojsko, pokrili celotno področje, odpeljali trupla in so, imam tudi slike, jih lahko drugič pokažem, in so jasno potem naredili obdukcijo. Da, samo toliko za popestritev zadeve. Za popestritev, zdaj gremo na oceane, Oceanska zadeva je še bolj zaprta, ima večjo to stopnjo... Misterija. Ultra top secret, kozmični top secret. En teh ljudi je bil major Bob Dean, ki je bil leta od 72 pa naprej je bil v sedežu NATO, s tem, da je bil za celotno družino preseljen v Pariz, tam so se otroci šolali, on je pa pač bil na sedežu NATO, posebna lokacija, kjer so vsakodnevno spremljali prelete, ne letal, uradno letal, ampak ne lepajo. In teh, ki krožijo nad nami, pristajajo, odhajajo in tisti, ki so izpod morja zletali ven. Se pravi, iz morja? Iz morja. Kaj pa naj bi se dogajalo v oceanih? Oceani so še večja skrivnost kot pa naš univerzum. Res je, to je dejstvo, da naj bi bila Luna bolj raziskana kot oceani. Bolj kot oceani. Bolj. Se pravi, je še večji top secret to, večji kar se tam top secret, In tele baze, ki so, se pravi, posebej na področju Pacifika, Ring of Fire imenujejo, se pravi, tisti celotni del, ki je bila nekoč tole Nito Malibu,
Uh-huh. Kaj je tukaj pri Malibuju? No, pri Malibuju je pa portal in vene pa tudi vhod, se lepo vidi notri, v te podzemne baze, to nedaleč od Kalifornije. Ne? Področje je ogromno, vidimo koliko kilometrov, 60, kaj nekaj koliko gor. Ne? Uh-huh. Tukaj se pa sestajajo nam prijazni zemljani, zemljani, bolj, ki so naši prijatelji, uh-huh. ki vsi odzviramo od zgoraj, in pa temna kabala, se pravi vlade v senci, potem pa težke te zle družine, Bushi, Clintoni, Vanderbergi, Rothschildi uh-huh. in tako naprej, teh je ogromno, ne? Se sestajajo tukaj notri in kujejo našo budočnost. Ampak kje notri? To tukaj, vidimo dejansko posnetek iz Googla, ne? Iz Googla, ja, ampak tukaj notri se vhodi še globlje v te baze. Eden vhod je zraven gor še naprej, zraven San Francisco, Fallen Island se imenujejo, ne? Uh-huh. Tam pa prihajajo kot uradno za mini podmornicami na srečanja v to bazo. Mini podmornica, grejo dol, uh-huh. ne? Ali jih pa čaka celo NLP, rečemo temu, ki ni NLP, ne? In z njim potujejo potem naprej, ker NLP-ji lahko prestopajo v te dimenzionalne sfere, ni meni problem. In to je edina baza? Baz je ogromno, se pravi Ring of Fire, ki se neko, ne? Adenski zaliv, tam je glavna reptilna baza, to so uničili 2011, potem pa se pravi Vzhodno Javansko morje, Madagaskar, se lahko pokaže potem gor na severu Novaja zemlja, to je Rusija, ena baza pri Vladivostoku, potem pa ena od tudi glavnih baz, ta pa ni prikazana v Marijanskem jarku, tam je globoko morje okoli 11 kilometrov. Ampak, tega ni prikazano. Matjaž, meni zdaj tukaj ni jasno, če je res tuk tega, ne, in tuk baz, ne, teh, ki so na zemlji, na površju, pod površje in kjerkoli pač že, ne, kako je to lahko še vedno skrivnost? Ki ljudje verjamajo, se pravi tistemu, kar rečejo vlade, kar, bom rekel, kar reče, mislim, sem šlo Jana ali pa nekaj, tako, delam reklame, takim bedarijam, kjer imajo uprane možgane, kjer so, se pravi, začipirani, kjer se skozi HARP, ne, projekt HARP, se ljudi čipira z mikrovalovi. Glavni sistem HARPA je ni samo na Aljaske, ki govori, tudi v Pine Gapu, to je v Avstraliji, področje Alice Springs, tam so ogromne podzemne baze in pa nadzemni del sami te, se pravi. Ampak, če je toliko baz, zakaj mi tega ne vidimo, da se dogaja? Ker je vse prikrito. Te baze, ki so pa tukaj od spodaj, ki so samo referenčno prikazane, se pravi, to so pa holografsko pokrite, jih sploh ne vidi. Aha. Jih ni možno videti tudi. Dobro, če greva zdaj mečken stran od teh baz, čemu so pa potem namenjene te baze, kaj tam delajo? Pol? Se pravi, te baze so stare po milijona let. Aha, se pravi, to ni nova tehnologija? To ni nova tehnologija, to samo se pravi, hodijo dol nezemljani, ki so nam neprijazni, nezemljani, ki so nam prijazni, nezemljani, se pravi, ki se držijo tudi v podzemnih bazah oziroma, ki niso pod morskim dnom. Ja. Recimo eno tako področje je Bučegi Secrets Mountains v Romuniji, tam je ogromna baza, potem Gobekli Teple, to je dol v Turčiji, tam je ogromna baza, ker je tudi tam dimenzionalni portal, kjer jih reptili jemljajo potem gor za hrano ljudi, ljudje grejo notri, ne? Jih jemljajo gor in potem delajo. A tja ni pa zahoditi, ali kako? Bolj da ne. Kam to? V Turčiji? V Turčiji. Sej to ogromno področje, ali pa recimo Kapadokija isto. Ne? To je nekako včasih pripadalo stari Grčiji. Ne? Ampak mi smo, ne, krepimo slovenski optimizem pa te zadeve. Kam pa potem lahko gremo recimo, da so dobre baze tam, pa da mogoče kakšnega dobrega, fajnega srečamo? Ena dobra baza, eno bom rekel tako, je pa dobra pogojno, je v Švici, na temu ledeniku Matterhorn, ampak tam žal delajo in črni in beli skupaj. To je ena taka skrivnost. Drugače pa eterično mesto je nad staro 15 tisoč let, pa nad Saharo. Tam je to ogromen rezervoar vode od spodaj, star ne in koliko milijonov let. Ne. In to mesto se bo prikazalo, pač, ko se bo ta frekvenca ljudi dvignila. Pač, ampak, čekaj malo, zdaj govoriš o celom mestu. To je pa eterično mesto. V višji dimenziji. Nad Saharo. Nad Saharo. To se ne pokaže, pač tudi, ki je frekvenčno više, vibrira z višjo vibracijo kot naše telesa. Ne? Se pravi, to je četrta dimenzija? Više, više. To je samo tako, referenčno. To so ljudje iz osme dimenzije in še gor naprej. To je dejansko ta Kristusova zavest, galaktična zavest Kristusa, ker tudi Jezus je bil samo Kristus v zavesti. To ni bil samo kot tako. Pač, ne?
Ko govorimo danes o morju, morske deklice, jaz sem si tukaj vedno želela biti morska deklica. Je res, je res. To verjetno ni strte zvito, a kako delač je s tega, tem? Delač od tega, že v Atlantidi so delali poskuse z ljudmi, v te padli Atlantidi, proti koncu preden se je zrušila ne, in so bili ljudje, kaj se jim, ljudje konji, se pravi, konj in gor naprej človek, se pravi, vrat in glava. Ne. To ni popolnič novega. Potem ljudje so bili, kaj sem zdeli, eksperimente za spolnimi organi. To se pajali med sabo in živali in to je ta padla civilizacija pred koncem. Te, ki so pa tukaj recimo prikazani, ne, to, so pa, to je pa vse odsev tega, kar se sedaj dogaja. Te padle inteligence, kaj so naredile, se pravi, ljudi imajo za, dobesedno za hrano. Te žleh civilizacije hodijo dol na zemljo, se pravi, ne, in nas imajo kot živalski vrt po izbiri. Za hrano. Ne? Ampak je pa tudi res, ne? Če se mi ozremo, kaj delamo z živalmi. Ne? E, se delamo isto. Imaš tukaj odgovor. Uh-huh. Ok. Ja. Se pravi, morske deklice smo zdaj obdelala, pa so še morske deklice? Absolutno, so in hodijo pač, jaz sem že par posnetkov nadal, ki so avtentični, jih vidiš, prilezejo, posebno so v severni Avstraliji, ki ima bolj hladno, se sončijo, pridejo na površje, ni to neka montaža na Photoshopu ali na. Ja. Ampak so tukaj lepe, kakor so v pravljicah? Še daleč, še lepše. Ah. So pa malo večje, tam okoli 3 metre so dolge. Ne? In pa recimo, kaj se meni tak primer, da je to res, ne, so delfini, ne? Ja. Ki so pa galaktični čuvarji naše esence, naše zgodovine, ker tudi te reptili, ki so bili pač, ne, v preteklosti že tukaj na Zemlji, so akašo, so v celoti spremenili. Ampak na srečo lahko spremenijo samo do četrte dimenzije, naprej gor, nima šans. Ker... Matjaž, moram ti nekaj povedati, da si ful si rato popularen, v tem smislu, da imamo ves čas telefonske klice ljudi, dajte mi postati telefonsko številko od Matjaža. Zanimivo je, koliko ljudi želi govoriti s tabo, ker več kot očitno jih imajo za norce, pa neki vejo, pa bi radi s tabo delili, ker vejo, da jih ti ne boš obsojal. Bom povedal eno zgodbo, leta 67, se je na zemljo iz Venere prebila dol, jasno, po daljši adaptacije ženska z imenom Omnek Onec, Sheila Gibson, znana, ne? Če pozna zgodbo, ne? Poznam. Oče mi je posiljeval, ne? Bila je dvakrat zabodena in tako naprej. Potem se je hotel strpati v, jasno, polje D.O.O. in tako naprej, tako da. To je klasična dejansko zgodba za te ljudi. Danes recimo zvezdne otroke, ne? Pošiljajo v baze, jih priklopijo na računalnik, da, so kao, da dobijo avatarska telesa in potem jih izkoriščajo dobesedno. Ne. Situacija tukaj na Zemlji ni tako rožnata, kot se zdi. Ni samo zabava, petkova zabava, ne, tam disko. Ne, recimo. Bom tukaj še povedal za mlade, ne, Adela, se pravi potem... Beyoncé? Absolutno, Beyoncé. Ja, kaj je s temi? Madonna, sama črna magija. Se pravi, ni dobro, da njihovo glasbo poslušamo? Ne, sploh ne. Če treba poslušati tudi to 8 oziroma 632 herčno glasbo, mora biti pravilno kodirano. Ne da je v MP3, ampak da je v formatu WAV, ne, temu star format, ampak pravilno kodirana. Na 14-bitno skalo. Ne. Ok, greva midva naprej. Ja. Zdaj, če smo govorila o morskih deklicah, moramo reči tudi kaj o jetijih. Absolutno. In pa o Nesi, recimo. Tudi, ne? Ja. Nesi je ena taka morska pošast. Ki... Ja, ki ni pošast, ne? Ki je inteligentno bitje. To je zadnji ostanek teh dinozavrov, ki pa niso tako slabi. Ne? Ker ena oblika, ko sem že danes povedal, raptorjev, ne? So šli, oni so dejansko prvi naseljenci na Zemlji, originalni. In so zelo danes skrbljeni za naše počutje, kako uničujemo mater Gajo, planet, se pravi, ne? Ker ona kriči od bolečin, ki raste, ne? Ki raste. Tukaj, no, tukaj so pač za lizard pitli, to so samo te vhodi v podzemlje. Ne? Podzemlje, dobro. Ja. Torej, govorili smo o Nesi. Ja. Nesi, zakaj se enkrat da videti, enkrat se ne more videti? Kaj je zdaj to? Čast, nezemljan? Kaj je to? To je nezemljano popolnova, takoj, ko se ljudje približajo, takoj zbrišajo v četrto dimenzijo, tako da jih ni možno ujeti. In so izredno inteligentni. In to je samo njihova ta zaščitna. A se pravi, nisem ena, več jih je? Več vrst jih je. Sami imajo različna imena. Indijanci jih imajo drugače po celem svetu. Razen njih v Avstraliji in po Novi Zelandiji. Tako da, izredno inteligentna bitja. Ne? Kaj pa jetije? Podobna zadeva. Ni nobene razlike med njimi. Tukaj bi rekel črnc, ne? Kitajc. To je vse ista, ampak više dimenzionalna oblika. Ne? Se pravi,
mi mislimo, da ful imamo vse pod kontrolo, pa v bistvu nimamo nič pod kontrolo, ampak kako mi ne vemo, da nimamo nič pod kontrolo, pa da je tukaj ostalih biti še na tem svetu, ki živijo, so ustvarjajo, se celo z nami hranijo, ja, ali kakorkoli. Ja. Mislim, kje je zdaj tukaj? Zato, ker to bi drugič povedal, ne, prihodnost oziroma preteklost je ustvarjena iz enega očesa v prihodnosti, v točki Oriona. Zapravo, iz prihodnosti v preteklost. Ne. To pa nisem zdaj najbolj razumela. Ja, tem drugič razložil. V glavnem, mi smo imeli prej nekoč 12 erov vijačnico. Potem smo se reptili, ne, na danes to bi rekel, kot spravili na minimum. Kot bi rekel, avto na eno svečko. Pri toliko, da dihamo, ampak da njim pa služimo še vedno. Upravljamo za njih dela, ne, da krvavimo, da plačujemo davke, ki davki so totalno nepravični, jih ne bi smelo biti. Edino na zemlji poznamo davke. Druge civilizacije ne poznajo davkov, če poznajo, poznajo samo izmenjavo. Bat za bat, se pravi, ne? Ampak kako lahko sploh obstaja tako dober sistem, da spravi človeka v tako mišljenje, da če mu nekdo reče, ej, mi nismo sami na tem svetu, vesoljci so oziroma drugi svetovi so, da rečejo pa ti si za vojnik. Sigurno. Kako je lahko tisoč, tako možen model? Pred 7000 leti, ne, so pošli ranti enonaki, dol se jih je več vrst, niso samo eni, ne? In so ustvarili denar, popolna kontrola, religija, druga kontrola, tretja pa kaj? Vera, ne? Nimaš odgovor na vse. Leta, se pravi, 1465 je Francis, mislim, da je bil Francis Bacon, ja, na zapoved angleške kraljice in pa maga Johna Dea spremenil v 30 letih angleški jezik in je dodal 10.000 besed zraven, ne? In s tem se je ločila francoščina, angleščina in pa nemščina. Se pravi, da je vse premešano. Okay. Matjaž, ali se bo zgodilo enega dne to, da bomo vsi vedeli, da nezemljani obstajajo? V takem smislu, da bomo to vedeli, kakor vemo, da ta sveča zdaj na mizi gori. Ne, zato ker nekateri bodo še isto ostali v svoji frekvenci in bodo to zanikali do konca. Ampak mati zemlja se prebuja, ne? Raste v svoji frekvenci in lansko leto so znanstveniki, to je dokazano spet, ne, zmerili temperaturo zemlje in ta je bila 6500 stopinj in še raste. In zemlja postaja nova zvezda. In sonce ne ugaša, ki pravi, da sonce ugaša. Sonce isto raste. Samo spreminja svojo barvo. Ne? Tako da... Kaj to pomeni za prihodnost? Super. Transformacija. Zemlja se daje v porodnih bolečinah. Ženska, ko si pravi, da rodi otroka, ne? Uh-huh. Se malo napihne. Koža ji popoka. To so naše plošče, ki drsijo ena po drugo. Ne? Uh-huh. In pa pojavljajo se te izbruhi vulkanov, ki se pojavljajo, jasno, te, ne? Se pravi, da razmiki. Se... Uh-huh. In tam, kjer je razmikne, tudi ta elektromagnetna sila je zelo šibka. Uh-huh. Se pravi, kljub temu, da vse to, kar se dogaja, zdaj zelo... iz tahujšega smo že mim, živimo v izjemnih časih, lahko je vsakdo srečen, kdor je živ. Uh-huh. To je glavno, kar je. Ne rabi materialnega bogatstva. Ne? Samo tole fotografijo bi še rada pokomentirala. To je stara zadeva, ne vem koliko let stara, v glavnem to je po internetu kroži, kao, da je fake, ne, pa ni fake. Ne. To je stara tehnologija, ker ta NLP, ki je tukaj, ne, je izredno star. En podoben NLP je gor tudi na Luni, ki ima velikost, se pravi, obliko cigare in je dolg okolo 8 km. Star je pa več kot milijon let. In notri je ženska, to je najla posadka Apollo 20, ne? So jo raziskali in potem jasno zapustili. Ne? NLP je posodi po dosti, v morskem dnu, recimo. No, zanče je eden NLP trešil tudi pred obalo tega, se pravi, Fallen Islands pri San Francisco. Ne? In tam so ugotovili, da ni treščil, mislim treščil, samo se notri zaril, ne. In čaka, se pravi, kaj bo, zgodil se sestanek z voditelji, se pravi, iz tretjega sveta, iz zahodnega sveta, iz Rusije, ne. In kaj se zgodilo? Naše vlade so pristale, kao, ne, da bodo povedali informacijo, da oni obstajajo, ne. Kaj se na koncu zgodilo, vse so zanikali, ne. In ta NLP je potem, se pravi, ena civilizacija, ki je bila šestih je prisotnih na tem sestanku bilo, ena od civilizacij je bila zelo razočarana in je na brzino zapustila iz morja, so dejansko šli gor nazaj v svojo dimenzijo. Ne. Pred tem so jih pa, tam je baza Vandenberg,
so jih pa hoteli še zahvalo se streliti. Ne. In potem so, jasno, ker te niso neumni, so jim za cel dan ne, unesposobili letalsko bazo. Ni noben avion pristajal na vzletu. Toliko. Ampak ni se zabat, se pravi, ne, da... Ni se zabat, gremo gor. Gremo gor, ne, kdor, ampak po svobodni volji, kdor bo hotel jed, bo šel, kdor ne bo. Mislim, to je čisto svobodna odločitev. Ki mi živimo v svobodnem tem vesolju, naše vesolje je hologram. Se pravi, se stalno iz direktne svetlobe pa indirektne svetlobe. Ne? Sonce je direktna, Luna je indirektna svetlobe. Ne? Zanimivo. Matjaž, evo, najno druženje je znova pri koncu. Se nisem malo povedal pa. Ja, pa meni se zdi, da si tukaj povedal, da bojo kakšni rabili še veliko časa, da bojo to dojeli, oziroma da bomo dojeli vse skupaj, kar si nam zaupal. Je. Mogoče en nasvet, tak zelo kratek, ki bi nam ga lahko vsem dal, mogoče vsem lahko, tistim... Lahko. No, izvoli. Vse, kar potrebujemo, je ljubezen. Dobre. In to se čutna ljubezen. To je vse, kar rabimo. Ker bez tega ni odrešitve. In se pravi, imamo telo, ki ima sedem čakr, ne? In skozi zeleno obstaja odrešitev, ampak skozi trinitizacijo. Prva čakra, ne? Srce, pa gor. In ko to združimo, potem smo rojeni iz lotosa. Odlično. To je že Brahma naredil. Ne? Super, pa, pardon, najlepša. Buda si. A Buda. Buda, pardon. Najlepša hvala, Matjaž, in hvala vi ostanite v naši družbi tudi v nadrevanju. Naj vam bo svet lep. Se vam ne zdi najbolj egoistična izjava na temu svetu, da smo v vesolju sami in da smo mi edina bitja v celem vesolju, ki ga mimo grede nikoli ne bomo mogli raziskati celega, ne? Da samo mi obstajamo. Mi in nihče drug. Nekateri ljudje temu še vedno zelo, zelo verjamejo. In ko slišijo NLP ali nezemljani, se temu smejijo in rečejo, mi smo božji, krščansko vzgojeni ljudje, mi verujemo v Boga in ti svesen križ, ki ga mogoče imajo doma. Pa ne obsojam tega, ampak vas sprašujem, a se vam res zdi, da smo edina bitja na temu celemu svetu? Da bi govorili o NLP-jih, da bi govorili o nezemljanih, to sem si zaželela kar nekaj časa nazaj. In zanimivo, prejela sem sporočilo in se povezala z gospodom, ki je tale trenutek v naši družbi. To je gospod Matjaž, lepo pozdravljeni. Enako. Danes bova govorila o nezemljanih. Sicer bi lahko posnela ne 10-urno oddajo, ampak počas pa z ljubeznjo. Ne? Tako. Tako, mogoče za začetek, kako in kakšen odgovor ponudite nekomu, ki reče, ja pa se nezemljano ni in NLP ne obstajajo. Ja, zelo enostavno. Tisti, ki v to verjamajo, ki so prebujeni, se pravi, s tistimi ni problema. Tisti, ki spijo v obarvanih sanjah tega vesolja, tega holograma, delajo po starem. Se pravi, za njih napredka ni. Od leta 75 raziskujete vsa ta dogajanja, ki niso ravno človeška oziroma težko je tukaj uporabiti izraze, ker je tukaj znanje, tukaj je ozadje in tukaj enih takih stvari. Kaj sploh je človek? To je tudi eno posebna tematika. No, bom kar tako odgovoril. Človek je v svoji popolni obliki je mavlično bitje. Se pravi, tisti del, ki je zato zadolžen, da človek se je prepoznava, se nahaja v srcu. In človek, ki je prebojen, v svojem srcu nosi kodo zelene barve. Smaragdno zelene barve. Kako to, da ste se leta 75 začeli ukvarjati in raziskovati nezemljane in NLP in vse te stvari? Čisto po naključju prišel je klic srca in nekaj me je spodbudilo, da na tem pa le nekaj je več kot tisto, kar govorijo v cerkvah, v šoli in tako naprej. In potem sem začel raziskovati razne, z raznimi članki sem začel, pri nas je iskala celo revija v slovenskem prevodu, mislim, da je bil gospod Krmel, ki se s tem ukvarjal. In tam je bilo na veliko opisano, kako prihajajo na naše področje, se pravi, v našo dimenzijo plovila, ki pa so neznanega izvora. In sem se vprašal, kako neznanega izvora. Po toliko letih raziskovanja še zmeraj govorimo o neznanih letečih predmetih. Medtem pa, ko vojska in ostale vladne organizacije točno vedo, zakaj se gre. Tako na področju Apalačev v Združenih državah Amerike obstaja organizacija NORAD,
pravi, ki spremlja uradno spremlja prelet sovjetskih raket in pa še ostalih pač teh ne, pojavov. Ne. V bistvu pa njihova naloga spremljanje pa teh neznanih letečih predmetov. Se pravi, jih vsak dan locirajo na tisoče in pa zraven, kar je še zraven problem, z njimi sodelujejo. In ravno pred dnevi sem tudi prejel pač podatek, to je pa ta čisto zemljski del, da Smithsonianov inštitut, tukaj imam tudi sliko, v Washingtonu je v vseh teh letih, kar je zbral, se pravi, dokazov o nezemljanih, samo na zemlji, je uničil 10.000 kosti od nezemljanov. Ti nezemljani so bili veliki od 5 do 12 metrov. Od 5 do 12 metrov? Od 5 do 12 metrov. In imam tukaj slike, se lahko pokaže. Ta je celo podmorska, pod morjem posneta, tako da se da kameri. Torej, bitja, ki so velika tudi do 12 metrov, kako jih potem nismo opazili oziroma v katerem času so živeli, da tukaj ne pridemo v stik z njimi ali kako naj temu ja, rečem? Ja, to so še eni teli isto bitja, ki so pač na zemlji skopana. Se vidi lahko glava, ko kosti, se vidi koliko je veliko. Ne? V stik pridemo z njimi zelo lahko, samo tiste organizacije, ki na tem delajo, vse dokaze, se pravi, dobesedno uničijo. Tako je prvi ta NLP, čeprav je bil to zemljskega in pa tudi nezemljskega izvora, kjer naše vlade sodelujejo z njimi, je padal leta 1948 že v Azteku. Tukaj pa lahko vidimo tudi nekaj fotografij. No, tukaj pa vidimo fotografijo nezemljana, te so pa najhujše, dejansko najhujše vrste, kjer so kloni. Kloni in pa dejansko androidi. Se pomeni, da nimajo človeške duše in pa so produkt nezemljskih sil drakoncev iz Oriona. Te so pa najhujši, ker so služabniki od služabnikov in izvajajo zelo temeljne naloge za naše vlade in pa za une od zgore. Za črno kabalo. Mi imamo na YouTubeu recimo ogromno nekih posnetkov ljudi, ki se spremenijo, ki se transformirajo. Reptili so to tako imenovani. To so reptili, ki pa so dejansko v svoji obliki, so lahko izvorne oblike reptili, tako so pa čisto človeški reptili, to je pa veliko hujše. Reče se jim shapeshifteri, se pravi, da in te reptili, ki pa so, te pa pijajo človeško kri. In je to velik problem. In tukaj je pa, no to je pa en prikaz, zemlja je prejela, se pravi, v mesecu februarju tri energetske sunke, in zadnji je bil zdaj v marcu in se tukaj vidi lepo mavrične barve, se pravi, to je pritok energije na zemljo. Zraven je bilo 7. marca, 11. in 17. marca, so še tri dodatni izbruhi na soncu in to vse vpliva dejansko na dvig človeštva. No, tukaj je ena lepa slika Anunnaka, se pravi, to so te nezemljani, ki so prišli že na zemljo pred 500 tisoč leti in potem so prihajali v valovih še naprej. Ko sem začela raziskovati tudi sama... Sam človek, sem prekinil, to je pa ta dotok energije, ta fotografija posneta v Nemčiji in se vidi lepe mavrične barve, ki to je dejansko aurora borealis, ki se vidi samo na severnem ali na južnem polu. Wow, prav zanimivo. No in to je pač, no to je pa recimo primer, ne, plastične vrečke iz Marsa, ne. Se pravi, na Marsu ni življenja, ne, kar je uradna razlaga, ne. Potem pa imajo privatne kompanije, ne, in to naše zemljske, gori imajo pet baz. In vsaka dela nekaj po svoje. No, to je pa tipičen odgovor, ne? To je pa tipičen odgovor ljudi, ki govorijo o NLP-ju, ni in vidiš, avion je avion. Ko pa so NLP-ji, ne, vidi to, vse so dejansko baloni. Za njih so vse baloni. Za njih ni nobenih se preletal teh NLP-jev. Samo baloni, so zračni baloni, raziskovalni baloni, meteorološki, karkoli, se pravi, striktno zanikanje in se pravi, totalna, se vidi, konspiracija, ne, pa jim nočejo priznati, ker probleme v tem, ker oni z njimi sodelujejo na vseh nivojih, se pravi, prvič so sklenili z raso iz Oriona, sporazum, drugi s temi sivimi, malimi, ki so bili prej na sliki, ne, prikazani, ne, in te mali sivi dejansko ugrabljajo naše ljudi, jih odpeljajo na ladje,
jim jemlje vzorce, ženskam potem dobesedno, na to bi en posnetek, mislim, da iz Zagreba prikazan, ne lepo, ja, če se ne moti, jim jemljajo vzorce krvi, jih nasilno oplodijo in tako naprej. In tukaj je dejansko zelo, zelo velika pohabitev človeštva. Da. Zelo zanimivo mi je ravno to, ne, da po eni strani ljudje, ki malce začnejo raziskovati nezemljane, vidijo tukaj, da dejansko obstaja več vrst, ve se, kateri so iz katerega ozvezdja, odkot so njihovi izvori. Na drugi strani pa imamo ljudi, ki še vedno ne verjamejo, da sploh nezemljani obstajajo. Medtem, ko so podatki, ti so iz tam, ti so tam, ti so tukaj s takim namenom, tukaj, ti so za takim, ne, zadevam. In tudi, koliko je teh posnetkov na YouTube-u, ker letala, vojaška letala spremljajo tudi nezemeljska plovila v neko bazo. In to so videli ljudje, posneli ljudje, ampak še vedno govorimo ne. To pa ne, nezemljani pa ne obstajajo. Jaz mislim, da bi bilo na tem mestu dobro tudi, da objavimo telefonsko številko, kamor lahko ljudje pokličejo, če imajo kakšen komentar. Tako. Me zanima, kakšni so vaši komentari, kakršnikoli pač so. Ne bomo obsojili, danes se samo pogovarjamo, naj bo, kakor želite. Torej, telefonska številka se bo izpisala spode, če začutite, da bi radi karkoli prispevali, pa kar pokličite in seveda tudi kaj lahko poveste. No. Kar izvolite. Medtem pa se pravi, pa obstaja človek, sedaj je dejansko upokojen, ne? To je Charles Hall, ki je delal ravno sto vrsto nezemljanov s temi hudimi sivimi, ne? In pa z visokimi sivimi, tall whites, ne? Se pravi, se imajo. Te so pa malo više različica nad njimi, se pravi, so že njihovi vladarji. S temi biti je delal v vojaški bazi in je vsak dan dobesedno res spremljal prelete teh nezemljskih plovil, kajti on je bil zadolžen za meteorološke podatke v tisti letalski bazi in je vsak dan je bil v stiku z njimi. To je bilo pa tako, odvijalo se tako, se pravi, da je on, ki je bil kvalificiran meteorolog, se pravi, ne, je bil toliko prisoten v svoji zavesti, da je stopil z njimi v stik, kar pomeni, da so mu sami nezemljani dovolili stik z njim. Čeprav so se zelo izogibali stika, ne, z njim so navezali stik. Niso mu povedali, odkot prihajajo, zakaj so tukaj in tako naprej. Potem celo otroci nezemljani so se z njimi igrali, ker ko so postavili, to je bilo od leta 65 do 70, ko so postavili druge ljudi v to službo, so ti nezemljani vsakega ubili. Ker so bili izredno zaščitni, se pravi, protektivni do svojih otrok. In niso pustili, dobesedno so za vsako malenko so zelo negativno odreagirali. Sama sem bila tudi na predavanju galaktičnega zgodovinarja Vladana Vauhnika. Poznam. In tam je gospod Vauhnik izrazil tudi to, da ima veliko prijateljev, ki predavajo oziroma širijo novice o teh stvareh in ljudje poučujejo o nezemljanih in da jih je v zadnjih letih kar nekaj izginilo oziroma so bili umorjeni, ne vem, karkoli se je z njimi zgodilo. Ja, ja. A so tukaj kakšne sile, oziroma mogoče fundamentalno vprašanje tukaj je, kako uspe zakriti tako velik del informacij, da na zemlji obstajajo nezemljani, ki delujejo, ki se filtrirajo med ljudmi in podobno. Kako je to možno zakriti? Možno je tako, se pravi, da sami ti nezemljani se maskirajo v svoje telesa, prihajajo z višjih dimenzij in prevzamejo človeško podobo. Eni prihajajo dol kot kloni, se pravi, človeka celo ubijajo in naredijo klona iz njega. In tukaj je, se pravi, velika, velika zmeda, kajti bili so, to se lahko pove, bili so zamenjeni celo predsedniki držav. Tudi to teorijo sem že slišala, da se zamenjujejo duše ljudi, ki so na visokih položajih. Tudi to se pa naredi tako, da se dušo skozi določeno tehniko vzame ven in se znotraj tega telesa vzpostavi reptilno dušo. Mogoče morava, da ne bojo ljudje preveč prestrašeni, mogoče povedati, da torej obstajajo nezemljani, ki so človeku prijazni in tašni, ki pa niso. A
Absolutno. Uh-huh. Ker obstaja črna stran in obstaja bela stran, ki pa tudi ni vedno prijazna. Aha. Ki tudi ni vedno prijazna in rešitev je 8-herčna srednja pot. Uh-huh. Ne levo, ne desno. Ne levo, ne desno. Sredi. Uh-huh. Kateri in kdo so ti nezemljani, ki so nam prijazni? Prijazni, ja, to so, se pravi, če začnemo kar od vrha, vsa večinoma, bom rekel, 90% ljudje, humanoidi iz Andromede, andromečani, potem so plejačani, ki so nam zelo naklonjeni, potem so sirici, ker mi smo z Sirijo sem zelo povezani s to pasjo zvezdo, ki pravimo v času vročina, ne? Ker naše železo je iz Siriusa, v krvi. Ja. In mi smo mešanica 22 nezemljskih ras. Pravi smo velik konglomerat in pa vse, kar se dogaja na Zemlji, odseva kot en tak val nazaj v vesolje. Ker Zemlja ima silno magnetno moč. Ne samo tisto jedro, ki je notri, ne? Ampak ima dobesedno okoli sebe močan eteričen naboj. In strele, ko udarjajo v Zemljo, ne? Takrat se sproži ta energija ljubezni, kajti Zemlja resonira za 8 herci, to je ta srčna Schumannova resonanca in zveni, udaja to kot v tistem velikem zvonu, crkvenem zvonu. Ne? In vse to prihaja iz gore, iz teh oblakov iz ionosfere na Zemljo, ki jo sprejema in se širi ta frekvenca in udaja nazaj v ozračje. Ali se moramo nezemljanov bati, ali smo močnejši od njih, kar se energetsko tiče in s čim jih hranimo, morda strahom? Ja, strahom. Nezemljanov se nimamo kaj bati, ker naši možgani, ko so v stanju 8 hercov, to bom kar povedal tako, ko se dva med sabo ljubita, ne ko seksata, ko se ljubita, to recimo tukaj je približek temu tantrični seks, ne? Ker takrat ni izgube energije, ker je krog zaključen. Ne? Ženska daje moškemu, moški daje ženski, ki ponavadi ženske jemljajo. Ne? In ko je ta energija prisotna, takrat so naši možgani, ne? Imajo sposobnost celotnega vesolja. Uh-huh. Ker naše vesolje je hologram. Celotno vesolje je hologram. Kako pa lahko mogoče ne vem, kakšni bojo prav gotovo pomislili, aha, če obstajajo nezemljani, ki so nam naklonjeni, ja. Kako vzpostaviti stik z njimi, ali se to sploh da? Zelo enostavno, treba se samo oglasiti, kot dejansko mi oglasimo frekvenco na radijski postaji, enkrat je TV3, enkrat je Veseljak, enkrat to je tako. Seveda pa moram biti v stanju 8 Hz, ne bolj ta primerna, ali pa sej nekje do 13 Hz. To volovanje, ki 13 Hz je že tisto teta stanje. Ne? In tukaj bom še to povedal, da ljudje zelo tako mešajo zemljsko vibracijo, se pravi, Zemlja bo šla v novozetje, okay. Zemlja bo imela 15 Hz, 30 Hz, ne vem koliko Hz, govorijo celo v kilohercih, totalno narobe. Zemlja ima 8 Hz in bo imela 8 Hz, lahko pa skoči gor na ne vem koliko, ne? Pa potem pada nazaj, ker je fluktuacija. Ne? Ne pa, ker 13 Hz je poskus novega svetovnega reda, ki je to dejansko amneza. Vi bo človeštvo čisto zapeljano kot v stanju enega sna. Ali pa vsi v globoki meditaciji. Ne? To je totalno neprimerno. Ker to so inženjeri, na Zemlji so inženjeri spodbojevalci sanj, ki širijo te informacije, delajo za vlade, so plačanci in danes imamo lažno znanost, lažno zgodovino in tako naprej. Vse je zlagano. Žal. Hm. Kako se dokopati do pravih informacij, takih, ki niso zlagane? Dokopati se zelo težko, je pa treba imeti razvit instinkt in pa občutek za realno, tisto, kar je in kar ni. Se pravi, v tebi mora ta informacija resonirati, ker na internetu je ogromno informacij, ogromne lažnih informacij, ki so bullshit, bom rekel, ne, totalno nič redne in pa so zapeljujoče, ker te službe delajo tako, da bi ustvarjale zmedo v človeštvu. Ne. In je potrebno veliko dela na sebi,
veliko delati meditacijo, izvajati ali pa celo hoditi v gost, karkoli. Dejansko človek mora biti pri sebi, umerjen v sebi, to je prvi stik. Potem pa prositi za stik, ne? Ker je tako, ljudje, ki se hočejo povezati s temi entitetami, nezemljani recimo, kot splošni ta skupni imenovalec, ne? Se povežajo. Problem je pa v tem, ker dobijo napačne informacije zaradi tega, ker je nad nami razprostrta ta arhonska mreža in se javljajo nezemljani dobesedno sporočila tem, ki kanalizirajo in predajo preko računalnika. Ali se vi povezujete z nezemljani oziroma ste bili že v kakršnemkoli stiku? Bil samo, to je bilo pred leti. Za moj 33. rojstni dan se je pojavila ta Kristusova energija, pa zdaj pred enim dobrim mesecem, se pravi, ne? Ko sem se povezal z biti iz Siriusa A. Ker dejansko ne potrebujem tega, ne potrebujem enega zagotovila, da so, da niso, karkoli ne potrebujem. Vem, da so in delam z njimi in delam na energetskem nivoju, tako da vejo za mene in to je zadosti. Nekateri pa potrebujejo in se jim kažejo na LP-ji, kažejo se jim pristanki na LP-ju, zavisi, kaj človek potrebuje za svoj razvoj. Tako da. Ali se lahko z nezemljani, ki so nam naklonjeni, ja. Povežemo tudi recimo v sanjah? Absolutno. Ker jaz priznam, da sem imela enkrat take zelo neverjetne sanje, ki se mi sploh niso zdele sanje in sem bila na eni fajn vesoljski ladi pa z enimi fajn pomembnimi ljudmi sem se pogovarjala takrat in zelo taka zanimiva sporočila sem takrat dobila pozitivna in še zdaj mi ne gre to iz glave. No, ran tak stik sem zdaj imel jaz pred dobrim mesecem, ko so mi pokazali bitja, ki so humanoidna bitja, vendar niso nam podobna. Z pasjo glavo, z medvedjo glavo, ki to vse obstajajo. In pa še dva druga, katera nisem prepoznal, ki so imeli zelo čudne trikotne glave, pa veliko ušesa. Se pravi, oni stopajo za nami v stik preko teh živih sanj. Ko točno veš, da nisi sanjal, ampak si bil tam prisoten. Če si že na ladji, ker mene peljejo gor, mi potem, da ne bi bilo preč hudo, mi zbrišajo spomin. Ker je, ne, ker obstaja recimo v Ameriki en kontaktor, ali pa to ne bom rekel, da ima channeling, ker to so, te informacije so lažne, oziroma se jih ljudi sploh ne zavedajo, da so lažne, ampak človek, ki je bil od mladosti na ladji. Ne. In ker se v njegovem življenju nabralo toliko negativnih stvari, ne, je zaželel in jih je prosil, jaz bi ostal pri vas gor na ladji. So rekli, ne, ti imaš tukaj za dolje še upraviti svojo nalogo. Ker moramo pomagati ljudem tukaj, da se probudijo. Ne. Vsak ima svojo nalogo, jaz imam svojo. En drug ima na drugačen način nalogo svojo. Upravljati svoje življenjsko poslanstvo. Tak, poslanstvo, tako je. Tako. Zanimivo. Ja. Ko govorimo o osebni rasti, pridemo do tega, da upravljamo življenjsko poslanstvo. Ja. Ko govorimo o nezemljanih, pridemo do tega, da upravljamo svoje življenjsko poslanstvo. Ja. Kjerkoli, kakršnakoli je tematika, pridemo nazaj do tega bistva. Upravljati svoje življenjsko poslanstvo. Ja, tako je. Se pravi, človek, ko je bil ustvarjen, ne, pred milijardami let, ampak na eteričnem nivoju. Ne. Samo še minuto, mava, opozorim tole, kar izvolite. Ja. Je vstopil v sanje univerzalnega Kristusa. Ne. In to je bil ta hologram narejen, katerega je Bog ustvaril. Ne. In skozi to, sestopanje navzdol, ne, smo prišli do točke Andromeda, kjer pa so se potem že kot duše počasi utelesili v različne telesa, od sedme dimenzije počasi navzdol. In ker ljudje še tudi danes sanjajo, je to problem. Ne. Živijo sanje v hologramu in to je en lep primer je matrica. Ne. Ampak jaz pravim temu, ne, če napišemo MA, ne, pa pomišljaj pa triks, ne, sami triki, ne, ki to je, ali pa če gledaš film Avatar, ne, to točno se vidi kaj notri. Ne. In vse to danes že obladajo, izdelujejo to, spravo na teh planetih to delajo, te reči, ne, privatne korporacije dejansko izvajajo te stvari. Oh, na vseh nivojih, na vseh nivojih, ne. Torej, zanima me vaše mnenje. In sicer najdete nas na Facebooku ob kavi, napišite kaj, sploh če imate tudi kakšne take
in drugačne izkušnje. O teh stvarih je zelo težko govoriti, ker hitro se najde nekdo potem, ki ti reče, da si za upolje ali pa za navojnik ali pa še kam. Ne? Ampak dajmo govoriti o teh stvarih, če so se vam pripetile, če so se vam zgodile. Kajti jaz še nisem našla osebe, ki v enem trenutku, ko stopim v nek krog zaupanja s to osebo, da mi ne bi povedal kaj nenavadnega. Ali za nek stik z umrlimi, ali za neke izkušnje za nezemljani. Prav vsi mislim, da smo bili bolj ali manj blizu temu. Bova govorila o zemljanih pravzaprav, ki pa jih mnogi dojemajo kot nezemljane. Res je. Ta zarota, se pravi, z informacijami traja že zelo dolgo. Ampak za moderno dobo, če govorimo, pa traja od leta 45. Ne? Govorila bova o legendarnem podzemnem, ne mestu, ampak civilizaciji. Civilizaciji, tako. Agata. Ne? Ja, ja. Še pred tem pa mogoče odgovor za Andreja Šifrarja v smislu, da so nezemljani znanstvena fantastika, ker ni znanstvenih oziroma ker ni nekih dokazov. Dokazov, ja. Kako bi odgovoril na to? Se pravi, nekomu je že v zibelko položeno, da razume in verjame in ve, katerim žal ni in nikoli ne bo, ker nisem te stopne frekvence. In to je odgovor. Znanstveni dokazi so ali niso? Znanstvenih dokazov je ogromno. Ogromno dokazov. Vse je prikrito. NASA je pred pol leta uradno izjavila, da je zgubila 45 kolutov svojih v HD tehniki iz pol 11 posnetkov. To je neverjetna dejansko laž. Kako se lahko zgubi tak dokaz? Tako da mislim. To je samo en majhen delček. Potem Edward Snowden, ki beži okoli po svetu, ki je prvi razkril dejansko nezemljsko floto, nezemljsko oficirje. Se pravi, flota, ki sedaj še operativno deluje, zleta iz, se pravi, iz skrivnih baz v Ameriki in tudi drugod. Hodi na Mars, v celoten sončni sistem, v Kuiperjev pas. To je dejansko tam, kjer je že meja z našega sončnega sistema, z Plutonom in tako naprej. In gor se sestajajo. To je cela zgodba. Zanimivo. No, marsikaterem dokazu, za naprej pa tudi za nazaj in v stvarih, o katerih se niti na oddaji Klepet ob kavi ne govori, ne. Torej na predavanju, ja, kjer bomo izbrani, torej še vedno nekaj prostih mest je, tako da se lahko prijavite. Gremo pa kar po sistemu, kdor prej pride, prej melje, tako da veste, kar se tega tiče. Velika možnost je, da se vas bo prijavilo preveč, tako da gremo kar po temu sistemu. No, na predavanju pa bo tudi govora o civilizaciji, podzemni civilizaciji Agata. Če začneva... Agarte in Šambale. Agarte in Šambale. Ne, Agarte in Šambale. Aha, ja? Podzemne civilizacije. Ja. Ali obstajajo? Obstajajo že milijona let. Dobro. Civilizacije. In vse civilizacije, ki so napredne, ki so šle na višji nivo, so, se pravi, do pete dimenzije, ponovadi prebivajo pod v notranjosti planetov, v vseh planetih, v sončnem sistemu in izven. Kje pa imajo recimo potem baze? Ta civilizacija, oziroma šest, koliko je? Šest civilizacij je samo na Zemlji, skritih, ki se pretvarjajo, da so nezemljske civilizacije, ki hodijo na stik z zemljani, se pravi, za kontakterji bi temu rekel, ne, ki imajo to srečo. Oni si mislijo, da so dejansko, da so privilegirani, ne, in te civilizacije lažejo, da so dejansko nezemljskega porekla in so v stiku z nacisti in so v stiku z temno kabalo in tako naprej. Se pravi, nam škodujejo ali pomagajo? Do sedaj so dejansko, kot, kako bi to rekel, kot nekako ena... Švica? ne kot Švica, ampak kot ena potaknjena mina. Ki pa sedaj, ko se čas izteka, ki je z letom 2012, se je vesolje staro, se je obrnilo v novo. Ker, ko sem že enkrat povedal, ne, majevski veliki svečenik Pao Atun in njegov sin Yao Ti sta zaprla leta 2013 zvezdna vrata. In tudi astronomi so videli na Veneri ta odblesk. In preteklost je bila ustvarjena v prihodnosti v Orionu. To je težko dojeti. Težko dojeti, to bom razložil na predavanju. Ne? Da se pa vrne nazaj, se pravi, te civilizacije sedaj kupujejo odpustke. Kako bi se rešile iz te zagate? Kaj narediti? Kako kontrolirano povedati ljudem, da niso tisto, kar zgar se predstavljajo? Zelo zanimivo. Ja? No,
da se je predavanje pravzaprav zgodilo, to so, bom rekla, krivi oziroma zaslužni naši gledalci, ki so govorili pa dejte. Predvsem pa me je presenetila starejša gospa, ki je prišla do mene in je rekla, veste, stvari, ki jih Matjaž govori, niso strte zvite, ne? Dejte nekaj takega narediti. In me je zelo presenetilo in tudi tukaj sem se znova spomnila, eni me dano že v zibelko, pa nima veze, koliko so stari oziroma koliko sprejemajo te stvari ali ne. In smo rekli, zakaj pa ne? Ko sva govorila o tem, kaj vse bo se dalo slišati, in dojeti na temu predavanju, pa si omenil, da je nad vse pomembno ne samo preteklost in dokazi, ampak tudi prihodnost. Tako je. Kako se pripraviti na razkritje ali kako? Na kaj se je treba pripraviti? Treba se pripraviti na velik zasuk, kot bi rekel, se pravi, ko star rokav preoblečeš oziroma preoblečeš v novega. Sedaj smo v izjemnih časih z letom, se pravi 2017, se bo ta glavna transformacija šele začela. Leta 54, se pravi, da naredimo eno celoto, je NASA prvič zaznala fotonski pas. Nekateri mu pravijo Manasič ring ali kakorkoli že. To je red visoke gostote. In ta pas, ta energija preobraža vse živo. In leta 54 so se prvič pojavili nam znana bitja dobrohotna iz Siriusa, ki so zraven plejačanov glavni igralci na Zemlji. In so ta tok, že te prve energije so zaustavili, tako da so naredili dobesedno Krisesov križ in tam postavili to formacijo v vseh dimenzijah, pravi, kot če bi pogledal kocko, svoje svetlobne ladje. Te ladje so ogromnih premerov, kot ogromne krogle. Takrat so prvič zaščitili Zemljo, drugič se je zdaj zgodilo leta 99, ko so postavili, ko so pripeljali še mnoštvo ostalih teh velikih ladij in sedaj ščitijo nas pred temi energijami, ki če bi se ta skok prehitro zgodil, dejansko bi ljudi popolnoma odneslo. Bi, rekel, dobesedno ponoreli ali kakorkoli že. Fotonski pas prevelik. Torej prihaja? Fotonski pas je že tukaj, samo je dejansko zavit. Samo prihaja po curkih. To je nič novega. Je to dobra novica? Super, super. Ker to prihaja iz črne luknje, ne? In vsakih toliko let, se pravi, zdaj se vrjeva novo vesolje. Se pravi, je kar nekaj dobrih novic. Ja, in to, moram še to povedati, ne, da sedaj stopamo v četrto zeleno dobo, smaragdno dobo. Ne, ker z 2012 se je končalo 4 milijarde 320 milijonov let eno obdobje. Ne, in sedaj prihajamo v novo obdobje. Ne. A je ta zeleno obdobje, zelena barva, je zanimivo povezano tudi s srčno čakro. Tako, to je pot srca, je pot dejansko odrešitve, ki s tem se bomo, se pravi, z osnovo, z bazo in srcem in z tukaj gor, ne, se bomo dejansko transformirali in se bomo odprli kot lotos. In to je ta glavna stvar, recimo, to, o tem je že govoril, če se ne moti na televiziji, konkurenčni, ki jo ne bom omenil, se ve, zaradi katerih vzrokov, Mantak Čija. On je o tem govoril. Delno, samo o tem trdelnem grelcu, ne? Ampak so še drugi vzroki, čeprav to, kar ima on znanje, Mantak Čija, ne? To samo delno znanje, zakaj? Ker vse te civilizacije, te učitelji, ki so v Tibetu, v Nepalu, v Indiji, dejansko prikrivajo svoje podatke. Ravno tako manipulirajo z ljudmi. Meni je bilo, oziroma mi vedno, še vedno je zanimivo, da se z nezemeljskimi civilizacijami povezuje tudi mnogo znanosti, ki jih ljudje uporabljamo. Med drugim naj bi bila tudi numerologija ena tudi, izmed teh znanosti. Tudi. Še bolj pa dejansko karmična astrologija. Še bolj, ki to isto temelji vse na številih. Ne? Kako so torej nezemljani povezani s karmično astrologijo in z numerologijo? Z vsemi temi števili za sveto geometrijo. In če pogledamo Maje, recimo v Tikalu, tam je okoli, mislim, da okoli 60-70 piramid, vse kažejo na sever, tako kot velikonočni kipi, ki so na velikonočnih otokih, vsi kažejo na zvezdo Severnico. In te kipi, so še zanič pozabil omeniti, se premikajo. Se premikajo, hodijo in tega noben ne pove. In to je pač nekako znanstvena fantastika. Čeprav so rekli v eni vdaji, da so jih sklesali z leti, ne, kar je totalno naravske, tiste skale so za lasersko natančnost, so dejansko vzete ven in potem, jasno, transportirane z tehniko, temu se reče, se pravi, rečemo levitacije na določeno mesto in potem tako naprej. Ne. Kot je bilo rečeno na samem začetku, še vedno bodo obstajali ljudje, ki bojo rekli znanstvena fantastika. Tako je. Gremo naprej. Ampak
Kaj ni zanimivo, da nas je sistem spravil do točke, kjer znamo zelo močno obsojati tisto, kar ne sprejemamo in ne vemo, hkrati pa ne postavljamo dodatnih vprašanj, kot je na primer, kako so nastale piramide. Absolutno. Piramide so nastale minimalno pred 30.000 leti in še nazaj. So bili tudi tukaj vključeni nezemljani? Absolutno. Ki tega ni mogoče zgoditi. Ne. Jaz sem enkrat eno vdajo gledal, pa so postavili tele lesene tramove. Totalna bedarija. Dejansko. Ampak piramide naj bi bile zgrajene od zgore na vzdolj. Od zgore na vzdolj. In od spodje imajo bazo, ne. Trdno bazo in od spodje je še ena piramida, ki je njena dejansko kot preslikava. In vse piramide se nahajajo pod posebno ta, se pravi, Keopsova, potem kaže Mikerinova, pa še ena. Vse imajo dno, nivo, svoj nivo imajo pod morsko vodo. Ne. In tam, pod piramido, se pravi, to lahko zdaj na skrinost povem, ne, na desnem delu, se pravi, sfinge, ne, je vhod v notranjost teh kanalov, teh piramidnih, dejansko. Tam grejo v, te rovi grejo v, po celi zemlji. Ampak to straži beduini, ki nobenemu ne povejo. Ne. In pa ve pa tudi dejansko ta temna vlada ve, zakaj se gre. Ne. Tukaj je cela znanost in recimo, ko pogledaš v piramidi, ki pravijo, da je kraljičina sobana ožgana, ne, ožgana, tako, da se kulijo ogne, mislim, govorijo take vedarije, da recimo en tak zagovornik, to bi, kako bi to povedal, zagovornik bedari, dejansko, poneumljena ljudi, ne, je direktor, egiptovski direktor Zaki Havas. On skrbi za celotno egiptovsko dediščino. Ampak kaj so naredili? Vse, se pravi, vse sarkofage so premešali. Že prvič so sami kralji in faraoni so med sabo tekmovali in en čez drugega so dejansko pisovali svoje imena. To je kaj naredil. Potem na koncu še ta Zaki Havas naredil še totalno štalo. Da še on vse skupaj in dejansko Kaj je štos? Znanci, ki pride noti, šele ko oni počistijo stvari, jih po svoje priredijo, potem pravi, pridite novinar in pogledajte, kaj je notri. In on je dejansko ta glavni tudi trgovec za nepremičninami. V svojem stanovanju ima, v stranišču, kar se še tako čudno, ima skrivališče in podzemno in potem naprej notri do piramid. Ampak ali moramo te ljudi gledati z obsojenjem, glede na to, da smo rekli, da so nas nezemeljska bitja zavarovala pred fotonskim pasom, ker človeštvo še ni bilo pripravljeno. Takole, če pogledaš, ne, Obama recimo zdaj med vrsticami že prizna, da nezemljani so, pa v smislu, oh joj, ne. Ampak vprašanje, ali smo pripravljeni na razkritje? Totalno pripravljeni smo na razkritje, samo kaj je problem? Problem je v ljudeh oziroma v vladah, ki vsakodnevno bombardirajo medije, televizije, karkoli, ne, z dejansko nam perejo vsak dan možgane. Ne. Recimo en tak zdaj, sistem oziroma segment tega je, ne, kaj je po razkritju? Ne? Denar. Ne? Če ti rečeš ljudem, obstaja lahko družba brez denarja, vsak se bo najprej kaj vprašal, kje je pa moj denar? Vzeli mi ga bodo. Ne? Michael Tellinger dejansko je že to dokazal s svojimi deli, ne, sistem Ubuntu, ne, to imaš tudi odprtokodni sistem, ne, kot Windows, ne. No, tam je pa taka družba, to stara družba, ki živi v Južnji Afriki, ne. Dejansko plemenska družba, vse se ve, ne, ali pa kot indijanci, ne, ki živijo brez denarja, si pomagajo en drugemu. Tudi Jacques Fresco je predstavil model tako, brez denarja tako. In celo bil v Sloveniji. Ja, no naša vlada pa kaj dela, ne? Sosed ne sme pomagati skoraj sosedo, ne, recimo. Pravi, vidimo se vse vlade enake, ni razlike. Žalostno, ne. Ali vlade sodelujejo z nezemljani? Absolutno, vse. Vse vlade sodelujejo. Tudi slovenska? Tudi slovenska. Koliko moče ima en tak mečkan tisti delček, koliko lahko, ne? Sej smo, mi smo kokoška tam, ne. Kdo med slovenskimi politiki se potem zaveda vseh teh stvari? To zdaj ne bi, to bi na predavanju povedal, ne. Dobro. Predsednik vlade se in pa jasno tudi države se zavedate. Ampak kako pa govorijo o tem oziroma jih verjetno novinarjo niti na pamet ne pride, da bi jih vprašal? Absolutno, tudi ne bi na to odgovorili javno. Ne? Nismo še toliko. Nismo še tam. Recimo zdajle trenutno je za poneumljene ljudi je HARP, nekaj sem že govoril o tem, ne, je na polni moči HARP. Ne?
Tudi ti si imela dva gosta, se pravčudil temu, kaj sta povedala, ne, da ne verjamete, da ne veste. Ne, mislim. Ki če tehnologijo Tesla dejansko pravčuješ, vse, kar je bilo pozitivnega in negativnega, so izrabili v svojo korist. Ne. Tesli so 9 dejansko dobesedno ogromnih zabojnikov ukradli. Ne. Ali je HARP nezemeljska tehnologija? Točno to. Nezemeljska. Nezemeljska. Ampak govorili smo o Nikoli Tesla, je bil Nikola Tesla nezemljan. Veneran človek izrednega reda, izredne človekoljub. Ne. Vsak dan je govoril za svojo golubico, to je bila njegova duša dvojčica. On se je zavedal tega, ampak rodil se kot človek. Tako. Se pravi, bi lahko rekli, da je vsakemu od nas nekaj nezemljana? Ja, je. Aha. A je tukaj prišlo do mešanja kakšnih genov mnogo, mnogo let nazaj? Kako je prišlo do tega? Pred 80.000 leti, se pravi, ko so prišli prvi begunci dobesedno iz Venere, iz Plejad, iz Sirius in tako naprej, ne, se je zgodil en velik preobrat. Ustanovljena je bila dejansko prva Atlantida. Ena prej obstajala na višjih področjih v Orionu. Takrat so začeli že ta prva zgodnja dejansko eksperimentiranja z ljudmi in tako naprej. To je šlo počasi. Ne. Potem pa se je šele začelo vmešavanje teh nezemljskih civilizacij, Anunnaki, Orionci in tako naprej. Se pravi, vsak od nas ima nek delček, ki prihaja iz nekega dela Sonča. Tako. In še nekaj. Mi imamo tudi zdaj v teh civilizacijah, ki nam hočejo pomagati, ne, imamo 22 genov. Ampak vsaka taka civilizacija, čeprav so dobre, dobronamerne, ima od zadaj eno agendo, se znam. Zanimivo. No, moram reči, da se nad vse veselim tega predavanja, zaradi tega, ker me zanima, kakšne duše bodo prišle, iz kakšnih vzgibov. Kakšnih vzgibov. Iz kakšnih vzgibov. Koliko bo tudi predstavnikov kontrolnikov, ne? To lahko preverimo, se to naredim že vnaprej. Ne? Aha, se pravi, bodo tudi taki prišli malo kontrolirati? Absolutno, bodo. Potem bodo tudi uniki ne bojo vidni, ne? Pa bojo malo za pomoč. Ne? Aha, da bo zelo... Ta dobri. Odlično. Jaz predlagam, o tem se še nismo pogovarjala, da bi predavanje začela z zvokom kristalne posode. Super. Odlično? Odlično, krasno. Boljše ne more biti. Tako da bomo mečken se najprej v zvoku ukopali. Ja, krasno. Sploh pa je pripravljena dvorana Tašna, kjer je že v samem osnovi zelo, zelo dobra energija. Super. Moram reči, da se je to sestavilo, da se po predavanju zgodilo, torej kot smo rekli v petek 26. februarja. To se vse skupaj zgodilo in zrealiziralo v 3 minutah, verjeli ali ne. In v 3 minutah se je zgodil dogovor z Matjažom, dogovor za dvorano in dogovor, kar se vsega ostalega tiče. Z drugimi besedami namenjeno je. In namenjeno je tudi, da pride tja neko določeno število ljudi. Nekaj prostih mest še imamo. Jaz se blazno veselim, da takrat bova še o čem govorila, še gostovala in še delila vse te informacije zato, ker so te informacije tiste, ki nas prebujejo. Tako pa še nekaj. Zagotavljam, da ljudje, se pravi, karkoli so do zdaj iskali na internetu, to kar bodo slišali, bodo zasigurno slišali prvič. Ne? Bodo zaslišali prvi. Se pravi, tega ni na internetu. Ne. Tudi ena par stvari bom še povedal, tako da to ni vaba za gledalce, da pridajo, se pravi, poslušalce, ampak kater hoče res dejansko, da vidi do tistih pravih informacij, da pride. Ne. In pa še nekaj, se pravi. Ne. Vsak med nami ima poslanstvo. Ne. En ima tako, en ima tako. Ne. Ker tudi to je bistveno, da pripravlja se tudi nova zemlja. Ne. In nova zemlja za tiste negativne ali pa malo manj negativne, ne, tudi gor ne bo trpela teh čisto negativnih duš. Ne. Tukaj na zemlji, ki bo pa ratala dragulj, pa sploh ne, tako da zemlja postaja zvezda. Ne. In se pripravlja na rojstvo kot mati. Ne. Ljudje smo včasih prepričani, da so nezemljani pa nekaj, kar so zdaj zadnji par let se nekaj gremo, ne, zato ker nam je dolg cajt, zato da bi mogoče, ne vem, se ne bi z drugimi stvarmi ukvarjali, ampak pravzaprav zapisi o nezemljanih segajo verjetno daleč v zgodovino. Daleč. Naprimer, če gledamo samo te dokaze, ki so fizični, ne, se pravi v kamnini Triasa, to je 200, čez 200 minut stari kamnini, so našli krogle, ferofilitne krogle. In te ferofilitne krogle so bile še obdane še z drugim slojem notri. Kakšne so to te ferofilitne, železove, posebna železova spojina. In te krogle so bile še obdane še z drugim ovojem,
z katerega se ni dalo trga z, rezati z diamantom. Obenem pa so prestale vse te milijonske pač spremembe v času. Pravi, to je prvi dokaz. Drugi dokaz, v Transvalu, v Južni Afriki, na Gori Table so našli odtis stopala star čez 200 milijonov let. Pravi, da je bila že nekaj doba moda obuvanja. Aha. Ne? Odtis čevlja, kot bi recimo danes pustili gor na, na Luni, astronauti, ali pa na Marsu, ki so kar že bili. Poslikave so tudi tiste, ki govorijo o tem, da pa sej ljudje imamo neko domišljijo, ne? Samo tako pa spet ne. Ne? Tukaj lahko vidimo eno od teh fotografij. Tako je. To so božanska bitja, katera so prišla iz višjih sfer in so pustila zapis tukaj. Recimo en tak zapis, odtis, imamo celo v Krkavčah, kjer je prikazan na stupi mojster modrosti, mene pa Joe, ki se zdaj tega spomnil, da bi prinesel to sliko. Zapravi svetlobno bitje, ki žari na vse strani. In to, tam gor to mesto je sveto mesto, ker ga vse strukture prebivalstva, da ga dejansko hodijo gor. Pač. Ampak v zgodnih civilizacijah temu niso rekli nezemljani. Tako nekaj, nezemljani so bili med njimi. So prosto živeli, so se sprehajali, so dejali vso znanje, recimo v Afriki so dobili dogoni. Pleme so dobili znanje iz civilizacije, ki je bila iz Oriona, ampak dobronamerna civilizacija. Bili so pol ljudje, pol pa delfini. In predali so jim znanje že toliko let nazaj o Siriusu A, Siriusu B, ki je bil zvezda, ki je bil odkrit pred, šele pred par leti in pa njegovih planetih, plus Sirius C in D, da se lahko vprašamo. Ne? In danes nosijo te maske, ki so identične tem ljudem gore, pri svojih obredih. Kaj pa vse te, vsa ta okostja, nova arheološka izhodišča oziroma najdbe, tukaj lahko vidimo po celem svetu dejansko prihaja do teh najdišč? Ta arheološka so res po celem svetu, so pa tudi zelo razprostranjena, ampak obene zelo prikrita. In dejansko vlade po svetu, najbolj pa američka, vsa ta prikritja zelo tišči dol. In jaz sem že v prejšnji vdaji povedal, da so 10.000 okosti so pred leti skurili, da ne bo evidence. Ampak zakaj so pa kurili to? Zato, da ne bo dokaza. In zakaj ne bi želel sistem, ker ne vem, prej ste rekli recimo bitja, ki so bile pol človek, pol, pol delfin. Jaz verjamem, da ogromno ljudi se smeje na ta račun tuk, da sigurno. Fertik. Ne? Ampak če rečemo, da je to res ne, in da ni iztrte zvito, zakaj nimamo teh informacij? Zakaj tega ne vemo? Zakaj nočejo, da to vemo? Zato, ker je vse prikrito skozi ta religiozna društva. To je religiozna društva, so pa je vsa znanost, katera je narejena za kastni sistem. In mi smo ta kastni sistem, ki je narejen za nižje množice. In kastni sistem je dejansko razvit v Indiji do popolnosti po sedmih stopnjah. Nižji so tisti nedotakljivi in potem gor naprej. In se pravi, k temu spada tudi koncept reinkarnacije, ki je res omejen koncept. Se pravi, ki nisi bil dober v tem življenju, se bo še 500-krat, 1000-krat še vrnil na zemljo in upravljal ista dela. In mogoče boš nekoč v prihodnosti dejansko bil udeležen. In da smo ljudje narejeni iz opice, dejansko res mongoloiden koncept. Ne? In te civilizacije oziroma na to stalno skozi take poslikave, skozi najdišča stalno kažejo. To no, te dokaze. Ne? Tudi v svetem pismu se nahajajo. Se nahajajo. Mojzes, Elija, ki so živeli stoletja. A ne? To se govori o tem. A ne? Tudi Ezekiel. Ne? Ezekiel isto, ker je upisana knjiga, ko so se vrtela kolesa skozi kolesa. In to je bil dejansko NLP, ki je pristal na zemlji. In to je ta človek zapisal, Nemec, da sem že malo pozabil, po katerem imenu je to. Mislim, da je bil Gabriel, točno zdaj ne vem. Je to celotno zgodbo upisal v knjigi. No, zanimivo se mi zdi tudi to, da je zgodovina večkrat uporabila različne besede pri opisu tega. Ja. Kako je bilo pri Aleksandru Velikemu? Aleksandru Veliku je bilo tako, da je bil res povezan z nezemljani in pred nekako 50 leti nam to prikrito so našli čelado iz čistega zlata. Njegovo čelado, ki je dejansko na zemlji sedaj s to tehnologijo ne moramo doseči. Več kot 99,999%. To je čisto zlato, v skoraj monoatomski obliki. Zapisano je, da naj bi veliki zmagi Aleksandra Velikega pomagali leteči zaščitniki. Zaščitniki, ja, ker je bil povezan s temi nezemljani, ne? Se pravi, samo oni določene, z določeno bitko so mu pomagali pri tem. Ne? Potem recimo, kaj sem, v starem Egiptu,
ko se je razdelilo morje. Se ve zakaj. Ker so pustili, da so Izraelci oziroma to pleme zbežalo navarno v svojo hebrejsko deželo. To so vse ti primeri, ali pa Sodoma in Gomora, Jerihonske trobente. To so vse znaki tega orožja. Potem v Indiji leteče vimane in tako naprej. Potem imamo v Indiji imamo mesto Mohenjo-Daro, kjer so odkopali celotno okostje ljudi, ki so tam bili dejansko, so imeli vsi roke v zrak. Zapravo je šlo za atomsko vojno in tisto mesto še danes bolj radioaktivno kot pa nekatero mesto v Hirošimi na Japonskem ali pa v Kaj pa Hitler? Nekaj se je govorilo, da je tudi Hitlerja zanimala ta tehnologija, zato Hitlerja, je tukaj raziskoval. Hitlerja dejansko tehnologija ni popolno nič zanimala. Zanimala je Thule Society, Vril Society in pa Order of the Black Sun, se pravi Red Črnega Sonca. Aha, tudi imamo tudi fotografijo, prikazuje to? Tako to je ta velik NLP, v nebu 3, ne, kateri bo že sposoben dejansko interplanetarnih potovanj in pa še gor naprej. Se je pa res povezal Hitler z Aldebaranci, to so ta bitja iz vesolja, ki so res negativna. Ne. Same te združbe pa so potem v nadaljem razvoju izkoristile Hitlerja, on je res bežal v Južno Ameriko, potem na Antarktiko, same te združbe, se pravi Vril Society, Thule Society in pa Order of Black Sun so pa izkoristile za današnjo tehnologijo, ki so dobile od Agarčanov pa iz Šambale za nadaljne potovanje po vesolju. In to so, no, samo da se tukaj vrnem, tukaj je en tak hadronski pospeševalnik, to so nezemljani, tega pa koristijo zdaj naše vlade, da bi uradno, da bi se pravi odkrile božji delec imenovan bozon. Dejansko ga uporabljajo pa za prikritje, se pravi za ustvarjeno novo sporedno časovno linijo, se pravi z letom 2012 smo vstopili v četrti dan brame. En dan brame traja 4.320.000 let. Dobro. Bili smo v tretjem obdobju, sedaj smo vstopili v četrto obdobje brame in to je srednja pot. Se pravi, in ta srednja pot nam zagotavlja odrešitev skozi sočutje. Skozi sočutje. Tako. Dobro. Vse te stvari, ki jih govorite, Matjaž, ja. Odkot vam te informacije? Ne povem. Ne? Ne, lahko potem off record. Aha. Je karkoli od tega dokazljivo? Zelo. Ob tem obstaja tudi knjiga, ki je spet ne bom zelo omenil in recimo leta 2012, ampak v času nazaj, 5200 let, je v majanski kozmologiji, ne, bog, njihov bog, ta glavni svetlobno bitje, Pao Atun se imenuje, ne, je imel sina Džao Tija. In ta leta 2012, se pravi spet fraktalno nazaj, zaprl časovna vrata, dimenzionalna vrata, s tem, da je tem negativnim bitjem iz Oriona, iz Rigla, iz Betelgeze, zaprl pot. Ker to, kar se zdaj dogaja, samo odslikava tega vzgoraj. Dobro, zdaj, mi bomo danes nekomu podarili tudi tega angelčka. Angeli so tudi nezemljani? To so računalniška binarna koda, kjer so pozitivni angeli in pa negativni. In oboji igrajo isto igro. Zanimivo. Zanimivo. No, ja. Tale igra je pozitivno. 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 Telefonska številka se bo izpisala in evo ga, podarili ga bomo nekomu izmed vas. Drugače pa, Matjaž, imam eno vprašanje. Ne? Zdaj, če pogledala sva mečken v zgodovino, od pračloveka do Hitlerja sva obdelala, pa Grke, pa Zlotko, Egipčane. Zip varianto. Mečkano, ne? Ja. Sva jih. Ne? In povsod so se nezemljani vključili v igro. Ali je bila to vojna, ali je bilo to karkoli pa že, dosto se vključevali v igro. A zdaj se tudi vključujejo, ker zdaj pa jaz ne vidim nobenega velikega pesnika, pisatelja, oziroma da bi v učbenikih pisali v tem smislu, ja, zdaj, ne vem, Sirijcem so pa pomagali nezemljani, da so prišli čez vse meje, pa take stvari. Prej so se bolj, se mi zdi, ne, da so bili hvaležni tej moči nezemljanov, ali kaj, da so zapisali, da so jim pomagali. Zdaj pa kar nič se ne govori o tem. Kako tem Sirijcem tukaj v Siriji? Ali katerim ja, so? Recimo. To je bil banalen primer. No, tem Sirijcem v Siriji pomagajo, se pravi, nezemljani. Reptilna vrsta. Povedal, zakaj. Dejansko sem po pomotoma zdaj nekaj ugotovil. Ja, odzadaj stoji pač Putin, ker igra na to karto. Ne? Na levi strani, na zahodni polobli, pa dinoidna vrsta. Obama, Barak in tako naprej. In se te družine tudi se med sabo se tepejo. Ne? In ta kriza ISIS nekaj, ne? Tako naprej, ne? To je vse umetno povzročeno. Do zdaj bo spuščeno v Evropo, ne vem koliko, milijon ljudi leže, ne vem koliko, od tega jih je 250 tisoč, jih že manjka. In
dinoidne kako vrste. Kako mislite? Jih ni več. Kako misliš, manjka? Jih ni več. Jih več ni. Jih ne zasledijo, kje so. Kako jih ne zasledijo? Zmanjkali so, ne? Jih več ni po Evropi. Tudi... Manjka jih, ne? Jih več ni. Nikjer jih ni. Zapisani so, ampak ni jih več v centrih in tako naprej, ne? In kaj pa so šli? Ja, to zdaj se pravi, to je zelo zaupan podatek, so te sile, ki so nad nami, negativne orionske, ne? Vsako vojno, vsako klanje, tudi žrtveno, pri živalih, karkoli, uporablja za svojo hrano, to je negativnost, ne? Recimo, kaj sem, negativne sile so tudi pri vsakem seksualnem odnosu so zdravo, ne? In večja fajta med spoloma poluživajo. Ok, gremo mi dva nazaj k onim velikim okostjem, ki jih... No, gremo. Dejmo hitrej nazaj, da ne bomo malo preveč zašli. Ja. Dejmo pogledati še enkrat tole okostje. Uh-huh. Komu ne bi to pripadalo? Tukaj vidimo lobanjo, ki je zelo podobna človeški. Zelo in je tudi dejansko to mešanica med Anunakom, ne? Do pa so Anunaki? Anunaki so bita, ki so prišla iz planeta Nibiru, Nebhiru, ne? Ja. Pred toliko leti, tisočleti, ne? In so mešanica med dinoidno orionsko raso, se pravi, to je rasa, ki danes tudi vlada v tem delu sektorju galaksije, ne? In kjer so se te drakonci širili po vesolju, jasno, so tudi naleteli na Anunake. In da bi se, te so bi za dosti pameti, da bi se izognili Vajtu, se pravi, ki so videli, da bodo zgubili, so naredili džentlemenski sporazum in so njihovega kralja so poročili za orionsko kraljico. In rezultat tega so teli Anunaki. In potem jasno, skozi to modulacijo genetsko, ko oni so, orionci so mojste genetike, ne, so jih dejansko spravili na Zemljo, da kontrolirajo nas. Zakaj kontrolirajo? Ker je Zemlja je popoln laboratorij. Nikjer v galaksiji ni takega planeta. Živalska vrste, rastlinska vrste, ekosistem v morju. In to je rezultat tega. Zakaj pa? Uh-huh. Ker človek je, zakaj nas kontrolirajo? Ker človek je ustvarjen po Božji podobi. Prvi človek je bil ustvarjen iz enega očesa. To mu pravijo dol v vzhodni tradiciji Kaku. Uh-huh. In recimo v Indiji imamo Shiva Lingam, ne? Na katerem stoji jajce. Ne? In to je tisto eno oko. Zapravi, mi smo samo rejeni iz lotosa. No, to je že druga zgodba, ne? To je druga zgodba. Ja. Okay, se pravi, ti ta veliki Anunaki, Anunaki ja. Oni so bili fajn za nas ali ne fajn za nas? Popolnoma negativni. Negativni so popolnoma negativni, ne? A pa mogoče pa to bolj dobro, da so jih skurili, kaj ste rekli? Dobro je samo zaradi tega, ker nas dejansko prebujajo iz sanj, ker gor imamo zdrževalce sanj in nastalno nekaj malo špikajo z, ne? Bolj smo nekako pri izzivi, v nevarnosti, bolj se lahko prebujamo. Uh-huh. Kaj je dobro za nas. Ne? Ampak ti Anunaki, a so bili, kakor smo mi, sanj, da so pač zelo, zelo veliki? Zelo veliki, od 4,5 metra pa naprej. A pa so oni naredili piramide? Kje pa. To je pa čisto druga zgodba, to je pa naredil Tot, egipčanski bog, spet, ampak spet nebeščan odgore. Ampak to ne bi zdaj pravil. Uh-huh. Gremo na tiste kipe, ki so na velikonočnih otokih. Ne? Na velikonočnih to otokih. To je pa zgodba vredna pač poslušanja, ne? Če super. Lahko režija pokaže. Ne? Teh kipov kar par, ne? Se to zanima veze, malo bolj tako pokažte. To so pa originalni kameločani. Iz tega tudi izhaja beseda Camelot. Ne? Potem 12 vitezov in tako naprej. Ne? In te Anunaki, oziroma te, malo nazaj, ne? Ja, gremo v tele, tukaj bomo zdaj... To so velikonočni, kipi na velikonočnih otokih in te postave so vse obrnene na sever, vse kažejo na sever, ne? In vse postave so imele na glavi klobuke originalno, ne? Uh-huh. In v svojem množju so imeli knjige, zapisane v kamnu. In te knjige je Vatikan pobral in jih drži v svojih leteh. Zakaj? Ker govorijo zgodbo, tako so te ljudje prišli, ne? Ampak jaz sem to zavedel, zakaj se gre, se pravi. To so ta prvi dejansko lemurici. Velikonočni otoki, ki so 3600 km od obale Čilske, mislim, da tam ta njihova jurisdikcija, ne? So pristali te prvi lemurčani gor, ne? Uh-huh. In en del lemur je danes pač vidim tam, kjer si ti bila letos, ne? Uh-huh. Ja. Takole, mi bomo vsak trenutek sprejeli telefonski klic za tegale angelčka, ja? Sicer ni kakor on iz velikonočnih otokov, ampak nadvse zanimiva zgodba se mi zdi. Telefonska številka je izpisana spodaj in vsak trenutek bo torej zazvonilo. Če gremo zdaj recimo na velikonočne otoke, ja. Je še tam taka ta prava energija? Zredna dobna energija, ne? In potem so te lemurice, ki so bi res visoki 15 metrov, so prišli dol v svetlobnih telesih in jih zgostili na naš fizični nivo. Ne?
In lemurice so potem našli tudi v puščavi Taklamakan, ja. Danes so pripadali Mongoli, ne, in pa Kitajski. In recimo kot ilustracijo ne povem, da so samo v kitajski piramide, ki so časovna portalna vrata za druge dimenzije kot v Egiptu, ne, pardon, so enkrat više kot v Egiptu. Ne. Imajo 380 metrov veličine. Ne. Piramide Sonca so najdeli tudi v Visokem, v Bosni in tako naprej. Ne. Res je. Ja. Kaj pa se je v Bosni zgodilo? V Bosni se je zgodilo pa to, da je ameriški vojaški satelit dejansko to energijo, ki izhaja iz piramide, detektiral, ne, in kaj je dejansko anomalija. Ne. Ta piramida, ta žara, ki izhaja iz piramide, ne, je zmeraj močnejši, da bi bil zmeraj manjši, ne, šohnejši po signalu. Bolj, ko izhaja v zrak, bolj močnejši. Se pravi, bi ti rekel, da je fajn, da gremo v Bosno? Super, super. Se mal nafilat z dobrim prepecem? Zelo dobro. Tam je en doktor Osmanagić, ki popelje ljudi, katerega pač ne, to zanima. Ne. Katere so tri taše stvari, ki bi jih morali vedeti o nezemljanih, tudi tisti, ki sicer sploh ne verjamejo nezemljane? Puh. Kaj bi se mogli zavedati? Da smo prvič, da smo vsi implantirani. Dobro. Kar pomeni, da kaj, smo vsi vesolci? Tako, točno okay. Smo. Točno super. Kar vprašanje prej, drugo. Se pravi, druga stvar, ki bi se jo mogli zavedati, kljub temu tudi vsi tisti, ki sicer ne verjamejo nezemljane. Drugo, da smo v elektromagnetni kletki. Okay. Ja. Lahko boviš kaj več v tej elektromagnetni kletki? Ta kletka je postavljena v, se pravi, v smislu in na zahtevo padlih čuvarjev, nefilimov, tisti, ki so prišli z neba, ne, in že davno, davno, pred tisoč leti. In ta kletka je recimo podobna Faradayevi kletki, se pravi, da si zaščiten pred strelami in takimi raznimi elektromagnetnimi vplivi. To je druga stvar. A pa je to dobra stvar, da smo v elektromagnetni kletki ali slaba? Zelo negativna. Negativna. Ja. Kaj nam onemogoča ta kletka? Stik z našimi brati iz vesolja, z naddušo, z Kristusovo zavestjo in z stvarnikom. Dejansko smo čisto povoženi. Kaj bi se pa moralo zgoditi, da bi se ta kletka zrušila? Se pravi, kletka se je zrušila lansko leto, se pravi nekje okoli Božiča. Ta prva osnovna kletka. Prva osnovna. Tako. Koliko jih pa še je? Še naprej gor. Do zvezde Orion, ki je, se pravi, na valu končnega reprogramiranja našega osončja in pa, se pravi, naše mlečne poti. Ne? Se pravi, naše celotno, nam znano vesolje se programira vsaki 12.000 let. Ne? In mi smo ravno na robu tega vala. Ne? Že kar nekaj desetletij. Spremljam novico oziroma se sliši, se bere o fotonskem pasu. Fotonski pas je zelo stara stvar, ne? Ja. In se jo že zaznali leta 54 znanstveniki, ki pa so to stvar, so prikrili z namenom, da ne omogoči človeštvu, kaj prihaja. Ker fotonski pas prihaja iz črne luknje. In ravno zadnjič na televiziji objavljeno, da so znanstveniki, to so plačanci, ne, dejansko odkrili, plačanci za svoj žep, ne, odkrili, kako prihaja iz črne luknje. Ne. Gravitacijski valovi prihajajo, zelo stara stvar. Ne. In ti valovi imajo podpis 1,44 GHz. Ne. In pa, kjer pa nam dobri zemljani nam pomagajo, ne, se pravi, so ta val, to napetost, zelo, tako rečeno, zelo na grobo, ne, zmanjšali do najmanjše možne mere, s katero lahko še naše telo to prebavlja. Ampak kaj prinaša ta fotonski pas? Je to slaba zadeva ali dobra zadeva? Fotonski pas prinaša razsvetljenje. Torej je dobra zadeva? Stik z vsemi tistimi stvarmi, katere smo nekoč že imeli, posedovali in pa, se pravi, gremo dejansko celotno osončje, ne samo mi, gremo, bomo ascendirali. No, to, da prihaja fotonski pas, je že tukaj. Je že tukaj? Ja. Aha. Je že tukaj, teh 15 minut, pa tudi po celom svetu, ne bi takrat elektrika šla, pa vse te zadeve, ne, to je napovedoval že galaktični zgodovinar Vladan Vauhnik. Takrat, mislim, da nekaj let nazaj je bilo. Ja, jaz sem bila takrat pripravljena, ampak ti bilo nič. Od tega ni nič težko, če bo kaj, ne, ker doktor bom rekel kar po domače, Pavle Violični, Paula Violet, ne, en tak zelo čuden priimek, ne, on je dejansko specializa super valove, ne, in super stringe, se pravi super vesolje, super zvitke. In je napovedal, da prihaja ta val, dejansko ta kozmični val,
se pravi ta fotonski pas, ne, vsaki 12.000 let dol na Zemljo. Ne. Zdaj visi, kjer se v tistem trenutku Zemlja nahaja. Če je na levi strani, so tam večje poškodbe, če je na desni, so tam večje poškodbe. Namreč takrat pride s tako silo, da celotni ocean, če je na tej strani na oni, ga odnese v vesolje. In dejansko, kot bi ti pozalgal pod tlakom tekočino. Ampak prej si nam povedal, ja. Da nam ta fotonski pas prinaša razsvetljenje tudi, ne? Razsvetljenje, ta seveda. Val frekvenc, ja. Očiščevalnih ja. Frekvenc. Ravno to je bistvo, se pravi, da s tem, ko fotonski pas prihaja, se bo lahko zgodilo, lahko, 3 dni teme, to je res, ne? Takrat se pa sproži v človeku dekodiranje. In mi smo kot računalnik, ne? In če zmanjka v računalniku, se pravi, da ga ena stvar razmagneti, disku ali pa USB ključu, ne? Zgubimo podatke. In smo radio Gaga. Se pravi, naši možgani se bo ponovno rekonfigurirali na višji nivo, na višjo frekvenco. Ne? Zaradi tega treba pa biti, se pravi, v stanju meditacije, se zavedati samega sebe, kdo si, odkaj si, odkud prihajaš. Ne? Ker tisti, ki se tega vala ne bodo oprijeli, bodo dejansko zgubljeni. Se pravi, fotonski pas prinaša razsvetljenje za tiste, ki že delajo na sebi in bodo to lahko preživeli in bodo teh 3 dneh teme ja, tako, ne? Se bodo lahko rekonfigurirali. Rekonfigurirali, ne? Tako. Priklopili na višjo kozmično zavest, pa dejansko Kristusovo zavest, nič drugega. Medtem, ko bo drugi kaj zblaznel? Tudi lahko. Ker te frekvence ne bodo prinesli. Ne? Pri tem so pa vsi ostali igralci, te nefilimi, črno bratstvo, ne? Stalno nas odvračajo od tega. Ne? Recimo ravno za te, ki so zadeve ISIS, ne? ISIS, se pravi, begunci, vse to vojne, to je vse umetno povzročeno, da se ne bomo dejansko ozrli sami vase, ampak da bomo stalno živeli na adrenalinskem pasu in pa pozornost usmerili k njim. Ne? Ampak bi lahko rekel, da so vse te krize, ki se dogajajo na svetu, recesija, kriza zaradi beguncev, vse te življenjske stvari, ki se dogajajo v planetu, povezane z nezemljani? Nekako ne. Z nezemljani, ki so kontrolori nas, samo toliko nezemljani, ja. ki so črno bratstvo, drakonci, alfa drakonci in pa hidra drakonci in pa cijakari. Te 3 skupine so najhujše. Ne? Ker sami drakonci in pa cijakari prihajajo iz vesolja, ki je nam neznano, usporedno. In dejansko nobeden ne ve njihovega izvora. Tudi oni sami pa ne povejo. Do zdaj še nisem zasledil informacije, odkot prihajajo, ker so dejansko so na pol kiborgi, kiborgi v tem, da se ne obnašajo človeško, nimajo čustva in tako naprej. No, midva bova danes o teh tematikah še kar nekaj govorila, oziroma ja. Predvsem ti. Ne? Govorim seveda o predavanju, ki se bo zgodilo danes, seveda je že razprodano, prav tako prihodnji teden v torek, se bo pa 11. marca zgodilo tudi v Celju za Štajerce, to je pa posebna informacija, ampak več o tem boste našli tudi na www.trikadojnivekljepetopkavi.si. Danes se torej pripravljamo na to. Zdaj, se ljudje pred sabo pogovarjajo, ne, o vesoljcih, ne, pa o nezemljanih, pa pustimo to, če verjamejo ali ne verjamejo, dopuščajo možnost ali ne dopuščajo možnost. Veliko krat tudi v Sloveniji se je nekajkrat zgodilo, da so kašli začeli poročati o tem, da so jih ugrabili vesoljci. In potem se v človeku vpraša, glede na to, da imajo zanimive podatke, preverljive, take in drugačne, pač da zadeva ima neko osnovo oziroma temelj, se potem človek vpraša, a so zblazneli, a so ti za opolje, za ovojnik, a se dejansko njim nekaj zgodilo, a so halucinirali, a so nore gobe jedli, ali so se ga pa zadeli na kozovcu. No, če bi nore gobe jedli, recimo kakšen ibogain, ja. Iboga, ne, sadaš, ne, pa kakšno asena grm, to je dejansko podobno pejotlu, tem raznim gobam, ki pravijo, ja. Da so pač halucinogene, ampak dejansko razvijajo zavest, ne, jasno v pametni količini. Ne. Problem je pa v tem, ki so vsi mediji striktno kontrolirani, od nas do po celem svetu. Notri so kontrolori, Rothschildi, Rockefelleri in vsa ta dejansko temna kabala in tem je problem. Se pravi, demokracije dejansko ni, je samo na ustih tistih, ki vladajo. Včeraj sem recimo izven tega konteksta, da povem, zasledil na televiziji, ne, bivši minister, ne, pravosodni Senko Pličanič, ne, za dve osebe, se pravi, recimo za mene pa za tebe, ne, zapravil 80.000 evrov za pijačo, za ne, nič. Potem se pozvedilo to, naslednja novica, ne, 3 otroci, stari par mesecev, ne, so jih na kliniki dobesedno zafurali, ne,
starši nimajo pravice, da se pritožijo. Je zadeva zastarala. Ne? Mislim, to je grozljivo. Ne? Dobro, pustiva te tematike, grozljivo je, kar se dogaja definitivno, ampak v tem času, kot je možnost za padec, je možnost tudi za rast. Ja, absolutno, ker ljudje se morajo samo prebuditi, to je bistveno. Če se ne prebudijo, so prepuščeni svobodni volji, namreč mi živimo na planetu svobodne volje. Kakor kjeri se bo odločil, tako bo. In tukaj Bog nima vpliva. Tukaj smo mi prepuščeni sami sebi, svoji zavesti. Ne? Tale trenutek čutim žalost v tebi. Ja. Kaj je tisto, kaj ti povzroča tako žalost? Spomini. So spomini vezani na to življenje zdaj? Na gor. Na gor. Dejansko na enost. Na enost. Na to, da smo bili vsi povezani. In to je problem. Ampak vendarle, vse smo na poti, ki se vzpostavlja vse to. In zanimivo, enkrat sem nekoga poslušala, ki je rekel, da mi sploh ne vemo, kako to je ta občutek, ko si doma. Točno to. Včasih smo živeli na planetih, ki so bili dejansko v popolni enosti. Ni bilo razlike med živalmi, med ljudmi, med samim. Dejansko smo živeli za planetarnim logosom, kot eno bitje, ki vsak planet je logos. Ampak ti si te spomine ohranil? Ja, na srečo. Ne? Mnogih pa ne. Zakaj se ti spomini ne ohranijo? Zato, ker za nekatere še ni čas za to. Ne? Bo prišel čas, ki bo lahko takole z gibom enega očesa bodo to prepoznali. Ne? Nekateri ne bodo pa nikoli. Ne? Ker bolj, ko smo šli dol, recimo Darwin je govoril o tem, ne, da se je dogajala evolucija človeštva s temi opicami, takimi bedarijami, ne? Na koncu se je na smrtni postelji tega pokazal, kot se tudi Einstein v tej svoji teoriji relativnosti svetlobe, da je končna hitrost svetlobna hitrost. Ne? V bistvu je pa tako, ne? Ko smo šli po tem galaktičnem drevesu dol, če dalje gostejšo materijo, ne, smo izgubili zavest, ampak to prostovoljno. No, jaz sem recimo en takih, ki je to prostovoljno naredil. Ne. Tako da, pa sedaj je prišel čas, ko se tega moramo zavedati. Ne, in kjer se noče, se pravi, pač trpi pri tem, lahko duša mu govori, pač eno, on dela drugo, ne, zaradi tega ljudje zbolevajo, ker se nočejo prebuditi. Ne. Ampak to je vse v skladu s svobodno voljo. Ne. Bi lahko rekli, da recimo, je že moglo priti tako, da je prišlo tudi do teh predavanj. Bi lahko rekli, da ljudje niti ne bodo zvedeli nekih ful novih stvari, ampak da se bodo samo spomnili Točno stvari. Točno to, popolnoma nič novega. Moče ene par stvari bom povedal, ker je že čas za njih, ne? Ostalo pa... Se bodo spominjali. Se bodo spominjali, tako je. Kater del, se pravi, duša bo te spomine? Duša bo, ja, točno to, duša bo... Tako pritisnili ljudi, da se bodo mogli odločiti za eno ali drugo stran. Za temo, za ignoranco ali pa za ascendiranje dejansko. Ne? Vse to dejansko ne bo zeti nič novega, to se dogaja skozi. Samo spomniti se moramo tega. Ne? Zelo zanimivo. In kar vprašaj. Potem je lažje razumeti verjetno, zakaj in na kakšen način so vse te stvari povezane. Točno to. Zakaj so povezani, recimo, zakaj v eni tematike govorimo o nezemljanih, pa hkrati o meditaciji, pa o zdravi prehrani, pa zakaj hkrati lahko govorimo o beguncih, ker je vse to povezano. Vse je eno. Popolno nič ni ločeno. Recimo, meni ne bolj je smešno, recimo, se je močeš prepoznala, na ki pravijo, ne. Sedaj sem dal paketne okoli vratu, ne. Obrožil se bom s kamnje, ne, in bom začel meditirati, ne vem kaj, ne, in bom postal duhoven. Vse je duhovno, vse je živo. Ne. Uh-huh. Mi, ko bomo v višjem stanju zavesti, se pravi, ko imeli to moč, lahko boš vzel mrtvo jabolko, ne, in bo pred tavo zrastlo drevo, se boš lahko zmanifestiral, kot že delali ti mojstri. Ne. Jezus je to pokazal. Ne. Iz semena bo zrastlo tako, ampak trenutno bo zrastlo drevo. Ne. To je nič novega. V bistvu vse je duhovno. Avto bomo lahko vozili, pokvarjen avto, če ga boš napolnil svojo zavestjo. Recimo, mene avto do zdaj nikoli ni pustil na cedilu. Vozim star avto, star 23 let. To je to. Če ga prežame svojo zavestjo, te ne bo pustil na cedilu.
malo ga pohvališ, malo ga poboljaš in to je to. Ja, mene je enkrat avto pustil na cedilo, ampak v kraju, kjer me je mogel pustiti na cedilo, na Bledu. Ja, tam je dobra točka, to je super, super. Jaz včasih na Bledu doživim to, da, da pozabim na čas, oziroma ne, da pozabim na čas, kot če nekaj fajnega pozneš, ampak se mi zdi, da tam čist druga dimenzija, kot taka že. Tam gori tudi potem Bohinjski kot, kjer so zvezdna vrata in je se gre recimo lahko notri. Ne? Uh-huh. Da pač zgine slučajno, no? Lahko ostaneš potem. Recimo, kaj sem, kako vesolci, mislim vesolci, naši brate doživljajo čas, ne? Recimo za nas, ne? Ko primine tukaj približno 75 tisoč let, ne? Za njih v leto pa pol do treh let mine. Se pravi, nime to zdaj le, takole, ne? Kar se dogaja. Ne? Nekje sem prebrala in hvala tudi za vso čtivo, ki mi ga daješ v branje. Ne? Nekje sem prebrala, da bi lahko primerjali, da je pravzaprav en kozmični dan približno 80 let, kar pomeni, da naša duša pride samo za en kozmični dan. Za eno košajni tisti čas pride takole, ne? Ker dejansko mi imamo moče, če bi rekel, 5% duša ne, tukaj inkarnirane. Istočasno zdaj, ti se na duša živi v vseh vesoljih, ki je interdimenzionalna, interuniverzalna. Mm-hmm. Tukaj samo zdaj nekaj paradiramo, se igramo v peskovniku in tako naprej. Ne. No, če takole pomislite, ne, da gre vaša duša za en dan dejansko na zemljo in doživi vse to v teh 80-ih, 90-ih letih, koliko je pol un velik problem za to, kaj si je vaša sodelovka iste čevlje, ki vi kupila? Pa se bo vprašaš, ne? Ja, najhujša stvar, recimo, najhujša kontrolna matrica, ki je na zemlji, ne, in tega si ljudje ne da dopovedati, ne, je denar, ne. Ker ko se bo ljudje tega odvadili, bo vse tudi pregradja padla, ne. Ker denar je najhujša oblika, ne. Namesto, da bi živeli, pomagajmo enim drugemu, ne. Na zemlji za 20-30 milijard ljudi, za dosti hrane, vsega vode, ne. Se denare ne moreš jesti na konc koncu. Ne moreš jesti, ne. Ampak jaz gledam tako, še vsem živimo v materialnem svetu in denar je treba še vsem sprejeti, ker pač trenutno je. Trenutno gledati je. Pa in delati pa v smeri, da... Tako, tako. Ne. Samo, če bi se pa vsi ljudje v to naredili fokus, ne, vse pregrade padajo. Ne. Ki vsak se bi osebno, kot denar mi bodo vzeli. Kaj še denar? Indijanci si zahtevajo, da imajo denar tam v džungli. Mm-hmm. To je velik nonsens. Ne? Mm-hmm. In zdaj se recimo se spostavlja skupina, ne? Sto let je vladala Amerika in vsi ti njeni pač priključki, kjer v bistvu Amerika, ne, je kolonija angleška kolonija, še zmeri City of London je ta glavni, ne, drži roko nad Amerikanci. Ne? City, se pravi Vatikan, je spet kontrolnik za vero. Ne? Bankiri, Rothschild in tako naprej, ne? Te pa držijo roko nad nami, ne, in bankami. Ne. In zdaj se bo samo nova skupina BRICS-ke, ne, se bo samo transformiralo iz stoletja vladal Zahod, bo vladal pa Vzhod. Nič novega. In ljudje bo spet sprejeli denar ali zlato osnovo ali ne vem kaj. Ne. Spet jim bo en denar delil. Denarja ne rabimo. Še vedno so nekateri ljudje, ki pravzaprav, ko slišijo besedo nezemljani, zamahnejo z rokom, medtem ko drugi vedo toliko informacij, da kar ne morem verjeti. In se mi zdi, da je tukaj en del ljudi, ki popolnoma ne priznava tega sploh, in drug del ljudi, ki pozna različne izozričnih osončij, recimo, oziroma jih lahko že kar po rasah definira in ima res en kup enih informacij, ki lahko enega poprečnega človeka, ki hodi v trgovino, plačuje davke in je priden državljan, precej presenetijo. S čim bosta pravzaprav danes začela? Kakšen bo tukaj uvodni del? Ja, jaz bi najprej tako rekel, tako kot si začela, je malo strašljivo, ne? Ampak dajmo se čisto vprašati življenjsko pa statistično, kakšna, matematično, kakšna verjetnost je, da v tem širnem vesolju obstaja nekje še neko življenje poleg življenja na Zemlji. Ne? No in to bi lahko matematičari zelo
zelo velika verjetnost obstaja, da nekje še nekdo drug, da nismo sami v vesolju. Mislim, da bi bilo zelo egoistično, da bi rekli, da smo sami. Tako razmišljati, ja. No in ravno zaradi teh stvari se bova danes pogovarjala z Matjažem v bistvu bolj o nekih dejstvih, ki so se zgodile, se pravi, zgodila o nekih dogodkih na Zemlji, ki so bili, je dejstvo, da so bili, ne, bolj kot o nekih teorijah zarotah, teorijah zarot, ki v bistvu jih je ogromno, ampak še enkrat, kot vedno rad rečem, kjer je dim, je tudi ogen. Ne. Tako. Matjaž, vi spremljate pravzaprav nezemljane oziroma spremljate te tematike, različne aktivnosti, dogajanja že kar precej časa. Koliko? Že od otroštva. Že od otroštva. In kaj ste recimo v vseh teh letih opazili, da je tega dogajanja vedno več, da se spreminja, zakriva? Kako je s tem? Če dalje bolj se zakriva in za uvod veliko samo to, če se naneže na gospoda, ne, da je samo v naši galaksiji Mlečna pot, ne, milijarda planetov, ki so sposobni nositi življenjsko dejansko obliko. In zraven tega naš DNK ima 22 tujezemeljskih DNK-jev. To je zadostna razlog, tako da v bistvu je naš DNK okoli 3,5% do 5% je živ, se pravi je kao speč, vse ostalo je pa neaktivirano. Ker teh 3 do 5% je v bistvu zadušeno. To znanost sicer zelo dober nova znanost predstavlja te stvari, da je ostalo speče, ampak zdaj zadnje raziskave prihajajo ven, da vse, cel genski zapis je izredno pomemben. Tudi možgani pravijo, da jih funkcionira samo naših možganov, samo nekje 20-30%, pa temu ni tako. Zdaj ugotavljajo, da dejansko je celota zelo pomembna. In ravno tako je v DNK-ju, ne, in tako kot si rekel, Matjaž, sva rekla prej, da se bova tikala, dejansko ne vejo. Mi kot ljudje še ne vemo natanko, zakaj so določen genom, zakaj kaj spodbuja, zakaj so te beljakovine točno take, kakršne so. Ne, je pa tudi dejstvo, mislim, dejstvo je pa neka teorija, tudi to, da naj bi se naš DNK zelo dobro sovpadel z nekim DNK-jem, ki leti po vesolju. Ne. Se pravi, mi nastajamo iz istih osnov, to je zdaj dejstvo, naš DNK vsebuje enak zapis kot naprimer rože, konoplje, zelja in teh stvari, ne, teh vseh rastlin in nekaterih živali. Hkrati pa ta DNK so našli tudi v vesolju letet, se pravi v kamninah in... Za vaju imamo vprašanje. Ali nadzirajo, kontrolirajo naše misli in kako? Super. Ravno to je dejansko za mene osnova. Hvala doktorju Gersonu, Poljaku, Židu, kaj mu rekel, nima to veze. V glavnem, on je odkril, da najbolj navarna stvar na Zemlji je mononatrijev glutaminat, glutamat, enega, tako imenujejo pač, ne, kjer dobesedno blokira nevronske poti v možganih. Ne. Tako. To je glavno in potem se pravi, da ljudje iz tega ratejo ne speče opice, tako mu rekel. Ne. To je glavna stvar. Ki smo potem mogoče malce bolj vodljivi? Bolj vodljivi, pokorni, nezavedni in to je bistvo. To je zelo pomembno z železo tretjega očesa, ne? Očesa, tako, ja. Ki v bistvu nam po, ki jo po sami s tem, ko vnašamo narobno hrano, o tem sva že govorila midva v oddajah. Tukaj gre za kalcinacijo, tako. S gospodom Pirtoškom bova to govorila v eni od prihajajočih oddaj. Češerike. Govorili bomo torej o češeriki in tudi tako. O tem, kako jo spet naravno zbuditi, zato da se nam zbudijo tudi vsi ostali čuti, intuicije tako. Tako in naprej. In te čute, ne, to sva tudi že parkrat povedala, te čute nam želijo omejiti, zato ker te čuti so delajo nas edinstvene, ne? Se pravi vsazga posebej.
In oni hočejo to nekako v nas zatreti, zato da bomo poslušni z vso novo tehnologijo, ki se danes dogaja, o kateri sva tudi že govorila, z vso prehrano, z vsemi strupi v hrani, je dokazano, da se to počne, zato da bi nas nekako omejili, da bi nas utišali, da bi vsazga, ki štrli iz poprečja, v bistvu zatlačili noter. To se danes zelo dobro vidi tudi z antidepresivi. 1/4 Slovencev je uradno na antidepresivih, neuradno je to še mnogo večje. Dobro, ampak zdaj govorimo o nadzoru misli, zdaj govorimo o različnih sistemih, ki blokirajo naše bitje, zato da bi uporabljali vse čute. Ampak kako je to povezano z nezemljani? Z nezemljani je povezano tako, da so začeli že pred dobrimi več kot 8 milijoni leti prihajati na Zemljo. Začeli so se dogajati genetski poskusi. Prva bitja, se pravi, ki so bila pa na Zemlji, so bili dinozauri. In ko so dinozauri izginili, so prišli na Zemljo raptori. To so bitja, ki so bila predstavljena v, svet, v filmu Jurski svet, ki so popolnoma ista, zelo so prikazana tukaj na monitorju, so zelo inteligentna, na peti dimenziji, se pravi obstoja, sposobni premikati svoja telesa tudi preko vesoljskih ladij, tako kot recimo delfini, ki so galaktični čuvari zapisov Akaše na Zemlje in pa dejansko sončnega sistema. In potem je prišla druga rasa dol, imenovana reptili, to je kraljevska rasa, visoka od 4 do 5 metrov, težka okoli 450 kg. IQ je, tam bi rekel, okoli večkratni Einsteini, ne? In v tem trenutku se kaže, kaj se pravi, da otroke, če se na to navežemo, na kontrolo, otroke, mlade, se pravi, cepijo ravno za tem glutamatom, ne? In pa ostalimi temi proti injekcijami, proti boleznim, da avtomatsko skrajšajo inteligenčnost ljudi, se pravi otrok. Ker kaj je bistvo? Danes se rojevajo diamantni otroki, ne? In ti imajo že 250, 350 IQ. In to je za njih problem. Jaz bi se tukaj navezal na, malo bom šel en par stavkov nazaj, in sicer velik zapisov, tudi v Stari zavezi, je in pa v teh krščanskih in pa v islamu je, so zapisi o nekih kočijah, nekih prevoznih sredstvih, ki lebdijo v zraku. In to je tudi na freskah, so narisane. Vedno je pa to samo en detalj v sliki, ni jih preveč, zato da ne bi preveč izstopali. In to je, rečemo, en tak menindic, ki nam ga prikrivajo. Ne? Vidi se, jasno se vidi po naše zdaj NLP, bom rekel, ne? Se vidijo te NLP-ji narisani, tudi zelo lepo so povezani v zgodbah, kako je do tega prišlo, kdo so oni, s kakšnim namenom so na Zemljo prišli in take zadeve. Ne? Tako da... No, lepa stvar je tukaj, se pravi sanskrt, ne? Indijski zapisi Mahabharata, točno so opisani dejansko te vimane, leteče vimane, ne? Ki so dejansko poganjene za živo srebrnim tokom, ne? Se pravi kemično transformacijo in pa dovajanjem ogromnih količin elektrike. In tega so se dejansko prijeli nacisti. Če pogledamo serijo, se pravi tega igralca Forda, ne? Se pravi iskanje izgubljenega zaklada in tako naprej, vidimo, da so nacisti intenzivno iskali že leta 34 stare točke znanja. Se pravi, iskali so podzemljske baze, bivše baze, se pravi stare po par tisoč let, iskali so starodavno tehnologijo, se pravi, kar se je zgodilo potem v Iraku, ko so Amerikanci napadli Irak, Afganistan, tam so notri starodavna vesoljska plovila, starodavna tehnologija za odpiranje zvezdnih vrat. In ena taka stvar je film, dejansko znanstvena fantastika, ampak je dejansko bolj resnična kot pa znanstvena fantastika, prvi film Stargate. Iz tega je potem narejena serija, oddaj in to je dejansko dokumentarec. Kot je dokumentarec Zvezdne steze. 1, 2, 3, 4, mislim, da jih bo 6, ne? To je dokumentarec, ker današnje skrivne združbe vso to tehnologijo uporabljajo samo za sebe. Se pravi, ne dovolijo človeštvu pogledati izpred, bi rekel, izpred kaj sem tega majhnega ribnika. Držijo nas v kletki in to je glavni problem. Izvoli kar. Jaz bi se tukaj spet na dejstva navezal. In sicer
Prvo dejstvo je to, da je Hitler ustanovil skupino, ki so po svetu raziskvali primere, ki naj bi osvetljevali, se pravi, te vimane, ne, te kočije, vesoljske kočije in so artefakte, se pravi, dejstva so zbirali po svetu. In že takrat zanimivo je bilo, se je ta skupina največ nahajala na Bližnjem vzhodu. To, kjer, tam, kjer zdaj Amerika zganja imperializem in se greja v bistvu feudalizem pač na Bližnjem vzhodu. Ne, in Hitler je to, on je dal zelo velik pomen na to. On je celo imel skupino znanstvenikov, ki so razvijali neznani leteči predmet oziroma ta krožnik leteči, ne, in so ga v precejšnji meri razvili, sicer niso pogonskega jedra, niso razvili oblika, je pa popolnoma taka, kot si jo mi danes predstavljamo leteči krožnik. In to še eno dejstvo, ki so nam ga prekrili, je, da po vojni so Američani odpeljali ogromno znanstvenikov ravno iz teh skupin, Hitlerjevih, ne, in so jim zgradili mesta v Argentini, Braziliji in v Ameriki. To so bila mesta odmaknjena več 100, tudi do 1000 kilometrov stran od bližnjih mest, kjer so jim postavili celo mesto, šole, gledališča, komplet mesto so jim postavili, zato da so bili te znanstveniki umaknjeni, da informacija ni prišla slučajno med navadne ljudi. Kdaj lahko pričakujemo nekaj več same resnice, ker recimo, ko sem pred kratkim gledala nek intervju z Obamo, kjer so mu postavili vprašanje, se pravi o nezemljanih, ni podal odgovor, da je to nonsens, torej popoln nesmisel, ampak je že začel v bistvu diplomatsko zavijati ta odgovor v celofan, da je bil mogoče tak malce dvoumen, da tisti, ki ne verjamejo, so bili potolaženi in tisti, ki verjamejo, da so bili potolaženi. No, če lahko odgovorim, za Obamo, ne, prvič je on že bil na Marsu, to je prvo, kjer je uporabil tehnologijo, temu se reče Jumpgate, ne, pod drugim imenom, jasno, to je ena taka šokantna novica, ne. Potem zraven je bil Andrew de Besagio, William Flattery. V glavnem je pa tako, ne, se pravi, pripravlja se mehko razkrite, soft disclosure. Ne. Uh-huh. Kar pa pomeni, 23. septembra letos v Združenih narodih je papež na skrivnem sestanku govoril o novem svetovnem redu. Naš radio je v tem poročal pod imenom Nova svetovna agenda. Ljudje se ne zavedajo, kaj to pomeni. Drugič, papež se sezdal z Obamo in pa tretjič, papež je prepoznal nezemljane, negativne kot naše brate in sestre. Ja. To je, mislim, to je... Velik se govori o nezemljanih. Ogromno je povedanega med vrsticam, tako kot si rekla pa, naprimer, ameriški predsednik, ne, ne povejo nič konkretnega. In temu se reče to mehko razkritje. Oni so v začetku zanikali vse, zato da so imeli prednost, mogoče tudi v tehnologiji, zato da druge države niso razvijali tega, ne, tega znanja. In danes je, to je pa zdaj teorija, spada med teorijo zarote, je pa to, da dejansko vejo, kaj se dogaja. Pripravljajo vrata, se pravi Stargate, ne, se pravi ta vrata za prehod v druge dimenzije na druge planete. Hkrati nas pripravljajo na to z raznimi filmi, z raznimi seki, na to, da nekje pa je še življenje, ne, in da so to že kar oblike nam nekako slikami hočejo prikazati, se pravi nas resno pripravljajo na to, da nekoč nam bojo povedali. A je to dobro za nas ali slabo? Dobro je, vsaka informacija, vsaka resnica je dobra. Če bi mi danes vedeli, da obstaja nekje neko ali pa več živih biti, različnih živih biti, med katerimi so nekateri prijazni, drugi agresivni, bi se lahko danes pripravili mi na te stvari. Tako nas pa držijo v temi in mi ne bomo znali odreagirati, če bi bilo to potrebno. Ne? Super. Oprosti, Gregor, še 3 minute imamo in želela bi vam, Matjaž, postaviti eno vprašanje. Slovenske bajke in pripovedke, tam se najdejo tudi pasjeglavci. Tam se najdejo pasjeglavci iz zvezde Canis Major, minor tudi. In to se navezuje na dogodek leta 61 v Cornwallu v Opatiji, Buckfest, nima točno, ni pomembno, sem pozabil ime. V glavnem tam je prva medzvezdna konferenca, preko 100 biti je tam bilo.
raptori, se pravi jurski svet, reptili, oceanska bitja, ki so podobna ene vrste meduzam, insektoidna bitja, potem bitja iz Loch Nessa, ki so više dimenzionalna bitja in še ostala druga, katera ne vem. Ne poznam pač izvora, ne oblike, ne dimenzije. Bistvo je to, da so že takrat sklenili, da se razkritje preloži za 50 let, ker človeštvo ni sposobno tega razumeti. Druga konferenca je bila v Parizu leta 1971. So spet podaljšali za 50 let in tretja, zadnja je bila 2013. Od tukaj se pa zdaj stvari lomijo, ker za 2012 smo vstopili v tisti više energetski snop, ki prihaja iz galaktičnega jedra, tako imenovani fotonski pas, ki so ga astronomi zaznali že leta 1954. Ne? In ta pas pa dejansko spreminja vse, kar je živega na Zemlji. Se pravi, če vzamemo kozarec vode ga tako pritiska navzdol in s tem dejansko vse celice v našem telesu prisiljuje k spremembi. In tisti, ki se spremembi ne bodo prilagodili, bodo odšli, se pravi, umrli, se ponesrečili ali nenadoma odšli ne vem kam. Se pravi, to pa bistvo. In tukaj se bo zgodil ta disclosure. Ok, super, odlično. Ja. Kdo pa je nas naredil, človeka? Človeka so naredili, se pravi, više dimenzionalna bitja, ki služijo enemu Kristusu, se pravi, enemu očetu. In so imenovani v indijski filozofiji in pa tudi v drugih vedah manuji. Se pravi, človek je rojen iz lotosa, kot dejansko nedolžno interdimenzionalno bitje. Ne? In eni od teh, ki so sedaj prisotni, so tudi bitja, ki prihajajo direktno od očeta. Ne? Se pravi, ta bitja nam bodo sedaj pomagala v tem našem prehodu. V nebovzetje, se pravi. In tudi letos, to lahko povem, ne? Kar bomo tudi obravnavali na seminarju oziroma na predavanju v Celju. Ne? Tudi bodo se zgodili prvi, masovni pristanki. Ampak te pristanki, to je nič novega, se dogajajo že vrsto let, ne? Samo niso vidni. Uh-huh. In eno to tako področje sedaj v Argentini, katerega bom pač dejansko naznanil potem v Celju, kaj se dogaja tam in tako naprej. Ne? Tako da, uh-huh. Nekratko. Ne? Uh-huh. Ja? Odlično. Ja. Imamo naslednje vprašanje. Dobar dan. Dobar dan, Marija iz Zagorja pri telefonu. Mene pa zanima tako, vse to znanstveno fantastiko se kar pogosto srečujemo. Mene pa zanima, če se v teh znanstveno fantastičnih scenih kriva kaj resnice. Mm-hmm. Znanstveno fantastični, torej filmi. Včeraj sem gledala novo sezono X-Files. X-Files, ja. Ja. In glede na to, da sem prisotna na vseh tvojih predavanjih, moram reči, da je bilo kar zastrašujoče, kot resnice je bilo noter, ne? Vsa resnica, ampak samo delno povedana. Tako da, ni nobena fantastika, ne? Se pravi, fantastika je tisto, kar nam naša uradna znanost govori. To pa je težka fantastika in pa zavajanje. Ne? Aha, se pravi, tist, kar mi mislimo na prvo žogo, da je znanstvena fantastika, je bolj realnost? Bolj realno kot najbolj nora fantastika. Hmm. Ja. Dobro, ampak tukaj me recimo zanima, zdaj ta stvar, te informacije se zakrivajo, prikrivajo in ni namen, da pridejo takole med nami in se prosto govori o tem, kot se reprimer na teh predavanjih in tudi tukaj v oddaji. Zakaj pa potem sploh dovolijo, da take filmi pridejo ven? Ravno zato, da dejansko človeštvo zazibajo v ta sen. Sanj, ki človeštvo sanja, ki sem to že pri tebi omenil, ne? Sanja z odprtimi očmi. Ne? Sanja z odprtimi očmi. Točno to, 100%. Ne? Katere tri filme bi recimo lahko priporočal, da si jih ogledamo, da nam malce odpre oči? Vsi filmi, ki so, se pravi, Stargate, 1, 2, 3, potem serija Vi, ne? Nezemljani, od Nezemljanov, potem se pravi tukaj Alien, osmi potnik, celotna franšiza. Vojna zvest, vse to. Matrica? Matrica, absolutno. Absolutno, ja. Tako je. Uh-huh. Tudi Matrica. Ja, pa so pa še drugi filmi, ki so pa že dejansko prikriti. Ne? Pomeni pa to, da so jih sami avtori podpisali kot znanstveno fantastiko. So pa temeljivo pa na resničnih dejstvih. To je pa spet drugo. Ne?
Aha, lahko zaupaš, kakšen ta film ali ni primerno? En incident pri, se pravi, v Veliki Britaniji, Rendlesham Forest, ne, se pravi, tam je baza ameriška in pa angliška, ne, skupna, ne, tudi podzemna baza, ne, tam je tudi tele, se pravi, vsa orožja, atomske in tako naprej, in pa tudi orožja nezemljanov, ne. In tam je pristal leteči krožnik, ne. Mislim, da tam leta okoli 74, tukaj nekje pa malo naprej se nima, ampak dejansko je pristal preveč odkrito. Prišli so ljudje in potem je pač se zgodila cela štala, se pravi. Problem, da so malo zakrili. Tako, tako. Tako, da, če se navezujem recimo na moje včerajšnje gledanje X-Filesov, bila je ena serija, kjer so pravzaprav govorili, razlagali preko zgodb potem, da človeštvo, torej naš sočlovek, da so skupine ljudi in pravzaprav tudi vlada, ki uporablja vesoljsko tehnologijo za poskuse na ljudeh in tako naprej. Ja, ta tehnologija dejansko, vsa tehnologija je dejansko nezemljska, ne, in je, dobesedno rečem, recimo temu uvožena za visoko ceno, se pravi, za poskuse na ljudeh. In tem je problem. Ne. In je taka sedaj stvar, ki je zelo, zelo kritična za nas v tem obdobju, ne, je transhumanizacija človeštva, kar pomeni, če vprašam enega takega človeka, se pravi, kaj to pomeni, takega, ki je dejansko v službi temnih sil ali pa ki je dejansko hlapec od hlapcev, jaz tako pravim, ne, hlapec, samemu sebi, ki je samemu sebi lažen in to so dejansko zelo študirani ljudje, ne, pravi, naš namen je dejansko povezati človeka, ne, z dostopom do informacij skozi računalnik. Njihov namen je dejansko računalnik povezati za človeka, ampak dobesedno v telo in je to velik problem. Ne. In na končni cilj je pa odstraniti človeka dušo, se pravi, totalna robotizacija. In to se je zgodilo že leta 96 z eno informacijo, ko je Virginia Essen preko Jezusa, je točno to dejansko informacijo izdal, ne, se pravi, povedala, da se je v določenem vesolju, nam sporedna, ne, celotna rasa ljudi se je dejansko izničila in so prevladali roboti in to je velik problem. In to se sedaj dogaja tukaj na Zemlji. Ne. In pa zaradi tega se potem tudi leta 96, ne, ker so na Zemlji, se pravi, temne sile poslale proti vzvezdju Andromeda in pa galaksiji Andromeda, so poslali sondo, majhno sondo, iz, se pravi, iz baze Vandenberg v Kaliforniji, en tak tajni polet je bil, ne, da z nanodelci okužijo celotno galaksijo, tudi jaz na sistem in tako naprej. Ne. Na to so pa te sile, ki so točno dejansko v službi očeta, ne, so pa poslali odgovor nazaj, ker oni so pa časovni potniki, ki vidijo v prihodnost in preteklost, so s tem naredili intervencijo, če ne bili dejansko izgubljeni. Malce sem raziskovala visoko tehnologijo, ki jo uporabljajo torej vlade, vojska in vse ostale stvari. In ponavadi je tako, za vsak izum je neka geneza v tem smislu, kdo je to odkril in na kakšen način je to odkril. Pri teh predmetih, pri tej tehnologiji je pa ogromno teh, kjer ne obstaja pravzaprav geneza v tem smislu, kdo je to odkril, kdaj je to odkril in na kakšen način. To so recimo očala nočnega vida, optična vlakna. Ali so to pravzaprav vzeli, kupili, na kakšen način so prišli do tega? To je ravno ta, jaz sem to že na predavanju v Celju povedal, ne, ljudje ne kupujte stare šare. Ne. Od iPhone-ov, nekakšni super računalniki, ki jih bruhajo to tehnologijo, vsak dan novo, ne. To je vse stara šara. Za veliko ceno so dejansko prodali človeška telesa, ne, za poskuse, za to tehnologijo, v zameno. Ne. Se pravi, mi kupimo, bom konkretna, mi kupimo najnovejši telefon, ki je na tržišču. Odpadna tehnologija. Ne. Ampak to je zelo zastarelo. Tako, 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 tako. Se pravi, mi šparamo zato, da bi nekaj novega kupili s tem, ja, da mislimo, ja, da je novo v bistvu zelo, zelo staro. Krvavimo za njih dobesedno, ne. Za nič. Ne. Takole, na telefonski liniji pa imamo Tino, pozdravljena. Zdravo. Jaz imam eno vprašanje za gospoda. Vprašala bi, kaj s temi črtami na nebu, s tem trejasti, če imajo to, kakšno povezavo na zemljo. Torej, hvala. Hvala, Tina. Torej, chemtrailsi, te črte, ki jih vidimo torej na nebu in pa nezemljani, ali obstaja kakšna povezava? Seveda obstaja povezava, ker so že leta, se pravi 2001, so že na ameriški vojaški akademiji, kot recimo West Point, ne, so izdali priročnik za 262 stranimi, kako se izdela chemtrails, izdela, to je tako v navednicah. Ne. Vse to tehnologijo so jim dali dejansko nezemljani, tako da to ni nič novega. Ne.
In spet preko tega, ki je pri kemtelesih je problem to, da se samo nebo ne, se razelektrine, se razleti, ki se pravi, ni več pozitivno, negativno te napetosti, ne, ampak se ustvarijo s tem, skozi to škropljenje, novi delci, se pravi, uvaja se notri aluminij, bari, stronci in te strupeni materiali, ne, in se ustvarja efekt fotooptike, kar pomeni to, se pravi, da lahko posegaš v človeško telo ali pa v zemljsko atmosfero in spreminjaš, se pravi, nebo, atmosferske pogoje, pojave, vreme, karkoli hočeš, ali pa na zemlji, ali pa v človeku. Ne. Matjaž, praviš, da gre za škropljenje, za strupi, to, za nanoroboti? Tako, kot so nas dejansko oprosti, kot, kot so nacisti v taboriščih škropili se za tistim strupom, ciklon, mislim, da je bil B-52, nekaj takega podobnega ljudi. Ista zadeva, samo še veliko hujša, ampak na bolj prefinjen način. Ne. Ampak vlade se temu smejijo in pravijo, da pravzaprav gre za proces vlage, ne vem česa, vse da zaradi tega to. Se pravi pa, da bi znižali temperaturo na zemlji in tako dejansko laž. Zelo žalostno. Ne. In kaj je potem namen tega, recimo, namen da nas škropijo? Se pravi, namen je dobesedno, ko nas škropijo, z nanodelci ustvarjajo pogoje za vstop teh tehnoloških robotov, ki so na nanoskali. Ne? In pri tem se pojavlja bolezen imenovana Morgellons. Ne? In jaz sem dobil slike, moče ne bo priložnosti pač v Celju, ne? Pa, ampak nekoč drugot, moče tam čez serije gotovo v jeseni. Ne? Kako se ustvarjajo, kako lezejo pod mikroskopom dobesedno veliki delci, se pravi teh nanočrvov, ne? Ki ima dejansko obliko človeškega zarodka. Oči, glavo, vse, ne? Se pravi, ampak je živi stroj. In je to problem. Se pravi, tak nanodelec, ki pride notri, ustvarja znotraj celice nove svoje delce, nove potomce in na koncu prezame človeško telo. Dobro, tukaj bom absolutno nadrevala z vprašanjem, kako se lahko zaščitimo. Vam, spoštovani gledalci in gledalke, pa povem, da vas torej povabimo, da se prijavite torej na predavanje. Morate pa se vsekakor prijaviti, vsa do zdaj so bila še razprodana. Tako da gremo po sistemu, kdo se prej prijavi, ne? Tisti seveda lahko pride, kdo prej melje ali kako že gre tale pregovor. Torej, predavanje se bo zgodilo 6. maja in sicer torej v petek zvečer v Celju, v Narodnem domu. Izbrali smo torej tisto lokacijo, ki je energijsko zelo, zelo podpira vso to stvar. Energija je zelo lepo vrtinči. Moram reči, da sem sama dobesedno to doživela, videla in tudi za Matjažom, ki je bil na odru, doživela pravzaprav to floto, ki stoji za njemu. In energija je bila res izjema, vsekakor bomo pa poskrbili še predtem za čiščenje in za vse ostale stvari, tako da bo steklo. Torej, kako se lahko zaščitimo pred temi nanodelci, ali obstaja kakšen način? Prvi način je zelo enostaven, ne, se pravi trinitizacija skozi srce, to sem že povedal, ne, se pravi srčna čakra, ki ravno to oni grejo. Ne, skozi te nanodelce nam dobesedno plast po plast, čakra po čakra nam dejansko čakra uničujejo. Ne. In ko te enkrat začnimaš čakr odprtih, ne, v pravo smer tudi čakre se vrtijo, ene se vrtijo v eno v drugo smer. Ne. Ko se začnejo vrteti vsako v svojo, od spredi pa od zadaj, ne? Je potem s človekom gotovo. In ko nam zaprejo za to tehnologijo srčno čakro, je potem dejansko z nami konec. Se pravi, da skrbimo za to, da so naše čakre uravnovešene, da se prav vrtijo. Da je srce dejansko sprejema to ljubezen skozi to smaragdno barvo, kot sem nekaj tukaj omenil pri tebi. Ne? To je glavna stvar, ne? Skozi trinitizacijo treh čakr, ta zgornja, srčna in pa spodnja. Bo to tale barva? Zelo, zelo blizu, super. Zelo blizu, no potem pa recimo, kasnim, da se tudi pomagati z kristalno himalajsko soljo, da se kupi tisti aparat, ki je za astmatike, ne, in se tisto vdihava pri 40 stopinjah, 41 zadosti, da se dejansko, da se para, da je para izhaja iz tega, iz teh kristalov, da se žico solino v teh himalajskih in potem se to vdihuje, ne, in je to super postopek, ne. Odlično. Takole, imamo nekoga znova na telefonski liniji. Dobar dan. Dobar dan. Mene pa zanima, koliko različnih vrst nezemljanov obstaja? Obstaja tisti, ki služijo očetov, jih je 432 tisoč vrst. Tako da vlade nazavajo še pa še ne, posebno recimo tukaj z Vatikanom vred, ne, in govorijo, mi smo dejansko alfa in omega v vesolju, ne, kar je totalna narost. Ne. Vsi ti služijo se pravi enemu očetu.
Potem so pa še druge oblike, ki so kvadratne, lahko so trikotne. Recimo potem na drugih planetih živijo bitja, ki dihajo, se pravi metan, ogljik, karkoli. Obstajata dva človeka, dva osebka, par, ne, v Rusiji, ki jesta zaradi pogojev, ker niste, dejansko nista zemljska bitja, jeste radioaktivne elemente, šele potem ste dejansko pri sebi, imata najergenizirano, kako se reče, tako, vitalno telo. Vitalno telo. Evo, to je taka stvar, pač, ne. Ljudem ena, nerazumljiva. Ne? Ena od stvari, ki sem jih jaz opazila na vseh teh predavanjih, ki hodijo ljudje, včasih kakšni povejo, da se jim zelo čudne stvari dogajajo in da jih tudi obiskujejo tašne in drugačne zadeve. Si pričakoval, da bodo prišli tudi tašni ljudje? Absolutno. Pričakoval sem moče celo malo več teh prikritih, no, provokatorjev. Ampak se to izavoha, še tako da. Ampak super, šlo je v pravo smer. Se pravi, prave duše pridejo tja. Točno tako, prave duše in se ti se manifestirajo tudi. Najbolj zanimivo je, ko pride ljudje z vprašanji tašnimi, na katere pravzaprav jim ni moglo do zdaj nihče odgovoriti in potem dobijo odgovor, po katerem so hrepeneli celo življenje in Matjaž jim ga lahko iz prve roke torej poda. Mi smo že v naši oddaji z magistrom Čenčurjem govorili o tem, da če želimo spremeniti svet, da je fino, da spremenimo prehrano, ne? Da bo kar precej vplivalo na to. In zdaj me zanima, recimo, kako so te tematike, se pravi, nezemljani, a so tudi vključeni v prehrano? Je so tudi tukaj kakšne metode, tehnike ali pa kakorkoli? Prva stvar, ki je, ne, se pravi, so vključeni v prehrano skozi genetski inženiring. Potem recimo pšenica, ne, je nam bila potaknjena se strani nezemljanov. Včasih, pred tisoč leti nazaj, ne, je bila šuna ta prava pšenica, danes je njihova pšenica, se pravi, ki ima liči DNK. Potem se pravi, razne vrste rastlin isto so nezemljskega izvora, ravno tako so škodljive za naš DNK. Ne. Zraven tega se pa dogaja še ta kemični inženiring, geoinženiring na planetarni ravni. To je pa popolnoma ni nova zadeva, ampak se pravi, sedaj ta zadeva prihaja v odločilno fazo, kar pomeni robotizacijo človeštva. Ne? In če tukaj omenimo to kemično zapraševanje, ne, se pravi v teh delcih rastlin, ki so jih postavili pod mikroskopa, ne? Močan elektronski mikroskop, so ugotovili nanodelce notri, ne? Se pravi nanorobote. Pri tem imajo ti delci lastnost, da niso zemljskega izvora, ker imajo tri polisaharidne sladkorje, recimo človeška celica ali pa naši naravni rastlinski materiali jih imajo pet. No in to je že ena taka lastnost, se pravi, da upravljajo z nami, ne? Skozi razne načine. Ne? Recimo, kaj pa preko vremena kot takega, moram reči, da kolikor sem brala in tudi pravzaprav sama opazovala na lepe, krasne sončne dneve, ko sem se odpravljala teči, pa sem videla take bele črte po nebu, pa pol čez par ur se je popolnoma spremenilo vreme, kljub temu, da ni bilo napovedano, tudi žledolom pravijo, da ni bila naravna katastrofa, ampak pravzaprav planirana oziroma kreirana? Ja, tega se lotila s pomočjo nezemljana ameriška vojska, ne? Že dolgo let nazaj, to je nič novega, ne? In sedaj pa na ameriški akademiji učijo ravno v tem, se pravi, kako se izdela chemtrailse. Ne? Chemtrailsi se pravi so delci, ki so na nano izmeri, ne? S tem, da poleg tega, da vsebujejo aluminij, stronci, bari in še druge elemente, imajo zraven še te nanorobote. Ne? No in ta študija, ta knjiga je okoli 265 strani debela in to učijo na ameriški akademiji West Point, recimo podobno na temu klasičnemu, posebnem kemičnem oddelku, tako bom rekel. Ne? In se pravi, to ni nič dejansko novega. Problem je pa v tem, ker vlade to zanikajo in ena, recimo v Evropi je ena taka, se pravi, stvar, ki gre v totalno zanikanje, so italijanska pa francoska vlada. Ne? Pri nas nismo nič boljši, ne? Tako da to je velik problem. Ne? S tem pa se razvijajo s temi nanoroboti in s temi aluminijastimi delci, bari, stronci in tako naprej, se pa razvijajo vnetni procesi v človeškem telesu in se pravi prihaja do
izrednega porasta bolezni, se pravi na vseh nivojih. Dogaja se srčni napadi, nepričakovani, ljudje zbolevajo in tako naprej. In to je vse. No, pri tistih ljudeh, ki so se pa te bolezni že razvile v obliki morgalonske bolezni, to je pa se pravi tudi stara zadeva. Ne? Recimo leta 1690 že so kronisti, vaški kronisti, ne? V kraju Languedoc. Languedoc, se pravi, to je en blazno znan kraj, zgodovinski, tam se dejansko odvijala odločilna bitka, ne? Med Merovingi oziroma vitezi Templari, ne? In temi temnimi silami. Ne? Tudi za sveti gral. Ne? Čeprav sveti gral ni predmet, ne? To nočem govoriti. Ne? No in v teh letih, 1660 do 1690, ne, so pri otrocih odkrili, se pravi, da jim na hrbteničnem delu rastejo čudne niti kot strune. No? In to so že začetki dejansko, da so že prej ti nezemljani preizkušali na človeških telesih, kako se ta stvar dobesedno obnese. Ne? In ko smo že pri tem, se pravi, ta morgalonska bolezen, ki se pri tem pojavi, ne, postopoma za temi nanoroboti prevzema telo. Ne, in ko so jih po temi močnimi mikroskopi slikali, ne, so ugotovili kaj? Kot pri Alienu osmi potnik, ne, se pravi obliko človeškega zarodka. S tem, da ima vse organe kot človeški zarodek, razen ima eno oko. Pri tem spreminjajo barvo, obliko, vibracijo, vse te lastnosti imajo. In pa recimo iz živalskega zarodka lahko spremenijo obliko v obliko, se pravi, heksagona, potem drobcev stekla in tako naprej. In stalno mutirajo, naredijo svojo kolonijo, se ločijo in grejo naprej in se spet združujejo v, recimo, v klastre, v jate. Ne? In to delajo neprestano, dokler ni človeško to telo dobesedno izsesano, posejano z nanoroboti. Ne? In s tem je dejansko se pojavi nano univerzum, ne? In ko smo proti nano univerzum, dejansko je konec, to sem že enkrat povedal, ne? Leta 1996, ne? Mi je Virginia Jason sporočila, kako je Jezus povedal, da so v 13. sporednem vesolju te roboti prevzeli celotno galaksijo. Ne? In zdaj smo mi na tem, ker je v Evropi je že 60-70% ljudi okuženih z nanoroboti, ne samo z morgalonsko boleznjo, to je en tak pojav stranski še, ne? Zelo strašljivo. Ne? Kaj lahko naredimo, da se v bistvu tega sčistimo oziroma da se zaščitimo pred tem? Se pravi, da se zaščitimo je najboljše, se pravi, da smo čim več notri, ne dosti zračiti, kadar so ta špricanja na nebo, ne? Se pravi, boljše ostati notri, ne? Ker takrat že te delci padajo dol, ne? Potem pa se pravi, vzeti je treba zaoliti, tudi to je ena dobra stvar, ne? Da se očistimo, zaoliti. Dobi se ga zelo dobrega v Srbiji, ne? Se ga tudi lahko uvozi. Ne? Potem pa himalajska sol in pa jasno meditacija. Ne? Meditacija na srce skozi trinitizacijo, se pravi skozi srčno čakro, povezovanje vseh čakr, pa skozi srčno pa ven in notri, ne? Se pravi sedma čakra, tretja in, oziroma srčna in pa prva. Ne? Skozi to valovanje, ki se ustvarja dobesedno zvezdna ladja, vorteksija se ustvarja in to dejansko pri 8 hercih uniči to dejansko, moliko to. Ne zemljsko, ne golazen, dobesedno tako, ker to je zadeva, se pravi, strašljiva. Ne? Čeprav ljudje se tega sploh ne zavedajo. Zdaj se en lahko vpraša, zakaj ne? Zakaj ljudje ne zbolevajo? Ljudje zbolevajo samo, zdaj nas rabijo za enkrat, ne? Nas rabijo in se pravi, so stvari v latentnem stanju. Ko te delce, se pravi nanodelce in pa ta aluminij, barni stronci odvržajo iz letal, ne? Kaj se zgodi? Ne? Najprej se pravi se zemlja in pa zrak se naelektrijo. Ne? In pa potem, ki imamo te robote v človeškem telesu, ne? Dobesedno postajamo sprejemniki in oddajniki z antenami. In potem samo še stolpi, ne? Za mobitele, potem harp sistemi, potem premični harp sistemi, ki ima tudi celo vojske jih ima. Ne? Na komando, ne? Recimo, kaj lahko naredijo? Če je en človek zelo jezen ali recimo ima namero, da bo koga ubil, ne? Preko harpa, preko teh stolpov, poskenirajo njegovo stanje in ga na ukaz, če hočejo,
vse ljudem naokoli razmnožijo in bodo vsi ljudje se začeli med sabo pobijati. Pač totalna neštala. Ne. Čeprav je to zelo tako futuristično, ampak je to resnica. Ne. Ali je tukaj kakšna povezava recimo tudi z begunci? Izredna povezava, ne, arhitekt tega že v letih 1975 je Henry Kissinger, bivši ta zunanji minister, ne. On si je to vse zamislil, ne. In del tega sega tudi v naš sončni sistem, ne. In se pravi ta armada, ki sedaj prihaja v Evropo, ne, je kot en tak tihi agent, ne, za množice, ko se bo začele dejansko prebujati in pa med sabo se bo začele lahko, začele se bo lahko bitke med sabo, ne, se pravi razpad držav in se lahko samo zamislimo, kaj se bo s tem zgodilo, ne. Ker kaj se še dogaja zraven, ne. Pri teh nanorobotih, ne. Ti nanoroboti so podvrženi eni sili, ki se reče zraven, ni sila, ampak se pravi stvari, ki se reče black goo, ne. Se pravi, to je lepljiva snov, ne, ki je ravno tako iz vesolja, ne. Prišla je pred 80 tisoč leti v preko meteoritov, se pravi teh malih delcev na zemljo, ne. In je samo čakala, se pravi ugodne razmere za dvig, za razvoj, ne. Za svoj razvoj, ki lahko čaka na tisoče let. No, in ena taka nahajališča so te to je lepljiva snov, ki uponaša človeško inteligenco in tudi čustveno stanje. In ena taka stvar, nahajališče v Patagoniji in pa, recimo, to je interesantno, z imenom, ne, v Argentini na otokih, ki se imenujejo Malvinski otoki ali otoki, katere se pravi angleška vlada imenuje Falklandski otoki, ne. V bistvu so pa to stvar našli pa na otokih, ki se imenuje Thule Island, ne. Tam pa poznamo povezavo z nacisti, ne. Je pa Thule črno društvo od Hitlerja, ne. In red črnega sonca in tako naprej, ne. Se pravi, tukaj je vse ena taka, ne, povezava, ne. No in ta črna lepljiva snov, black goo, ne, se pravi, točno uponaša to človeško zavest, ne. In predlansko leto so nad Nemčijo opazili črni dež, ne. In ko so te neodvisni, neplačani hlapne, tisti, ki so hlapci od hlapci, neodvisni strokovnjaki, taki, ki služijo človeštvu, te vzorce, se pravi, raziskali, ne, so ravno to našli tudi v vodovodni vodi, ne. Se pravi, totalna, ne, robotizacija človeštva, ne. Zanimivo. Kaj se torej dogaja v prometu kot takem? Še vedno vozimo na nafto. Jaz si sicer želim na elektriko, ampak se mi zdi, da ta tehnologija še vedno mogoče ne tukaj nedostopna, ampak pravijo, da še ni to. Ali pa se motim? Elektrika za pravne denarja, ne? Recimo en tak primer je tudi, ne? Se pravi, ki je preč to blazno drago, ne? Stane avtomobili tam po 80.000 evrov in več, ne? Potem leta 96, ne, je Bush mlajši, ne, tudi tam ima tudi Bush nota, ne, ima te, zato pravim, dvojni Bush, ne, sin od Volkerja Busha, ne, očeta, isto bivšega predsednika, ne, je naznanje v Ameriki revolucijo, kako bodo v avtomobile tankali, ne, tekoči vodik, ne, kar je totalna narost, ne, ki to je živa bomba, če bi vozili na okoli, ne. Imaš pa napravljen internet, ne, za $200-300, in še manj, ki se lahko, se pravi, ta vodik sproti proizvaja, ne. In se ga pri tem, se pravi, se uporabi samo sodo bikarbono. Sodo bikarbono je pa 45 centov v hofru. Ki me sprašuje, zakaj, ne. Se pravi, ni nam treba. Potem imajo, se pravi, za sebe imajo tehnologijo, ne. Na elektromagnetni pogon. Za sebe, skrivne vlade, ne. Da tega popolnoma nič ni treba, ne. Vse je v naših rokah ta tehnologija, samo je potlačena, ne. Vse, kar je to dejansko predstava za javnost. Ali je predstava za javnost tudi zlom gospodarstva, absolutno, v kateremu se približujemo, absolutno, ali pa smo ga že šli čez, kakorkoli? To je načrtovan zlom, to ni, ne. Načrtovan zlom, da se spet preusmeri množice, zavest množic v neko drugo smer, ne. Da se spet nove borbe ustvarijo, nova prerivanja med njimi. Ne? In pa tudi moramo vedeti, da se te družine med sabo, iluminatske, ne, tudi med sabo včasih bojujejo, tepejo za prevladajoč položaj. Ne? Ampak ne samo tukaj, tudi gor v sončnem sistemu. Ne? In to je to. Ne?
velik problem. Ko se pa med sabo zgrizejo kot psi, recimo, potem pa spet pridejo skupaj in igrajo igro naprej, črno in belo. Ne? Uh-huh. To je to. Ali je eden izmed teh negativnih planov, ali kakorkoli ne temu rečem, tudi to, da hodimo v službo brez vprašanj, zakaj pa temu tako, pa kako pa tudi kako, samo da dejansko delamo in se iztrošimo iz tega in dobimo tistega minimalca, no, ali kako ne rečem. Ja, recimo, če bi enega časovnega potnika, enega nezemljana, ki ni nezemljan, so naši dejansko vrstniki, ne? Se pravi, če bi ga povabili na naš planet, ki še ni bil tukaj iz druge galaksije, bi se začudil. Ne? Prvič rodi se na planetu, ne? Za katerega potem moraš vse plačati. Ne? In to je nenormalno stanje. Nikjer v galaksiji naši in tudi drugod ni denarnega sistema. In to je največji kontrolni dejansko ta sistem, denar, ki pokvari vsakogar. In to je velik problem. Gre se vedno za izmenjavo dobrin, ne za grabljenje skupaj, se pravi. Ne? Ki to je sama nesigurnost in pa potem egoizem. Ne? Uh-huh. Tega denarja ni potreba imeti. Ne? Uh-huh. Gledala sem že, da recimo kakšni proizvajalci, kakšne kmetije velike, da imajo polje vsa zaščitena recimo. V tem smislu, da sploh ne vem, zrak, dež, da ne pada gor, zaradi tega, ker se zavedajo chemtrailsov in si popolnoma zaščitijo svoj pridelek. Kako pa lahko mi doma recimo za svoj vrt poskrbimo za to, da je zaščiten? Se pravi, najboljši primer je se pravi sama zastirka. Ne? Sama zastirka se pravi od spodaj listje ne? Ali pa slama. Ampak slama tudi mora biti pač bolj, da je ekološka, da ni ona tista. Ne? Uh-huh. No, potem pa čez šopi trave ne? In to lepo krasno prečisti vse te reči. Ne? In noben problem. Ne? Rano pred njim sem gledal na televiziji, ko se naredi samo zemljo iz ilovice. Ne? Vzame se stare gume, ne? Se noti natrpa to ilovico, čisto mrtvo. Ne? Potem se nareže travo, frišno, listje in pa spet šopi slama na vrhu. In tisti obroč, iz gume, skozi temperaturo ustvari kemični proces, da je v enem mestu imamo prelitno zemljo. Wow. Zaston, ne, v bistvu. Zaston. Ne. Zelo preprosti triki, ki se jih lahko poslužujemo. Matjaž, kaj pravzaprav so plejade, kdo so plejadanci, nam lahko tukaj obrazložiš, lahko. Pa tudi fotografije imamo, ne? Plejade so skupina sedmih zvezd, oziroma celo več sedem se jih vidi na nočnem nebu, ne, posebno v zimskem času. Gostosevci astronomsko, ne? Drugače pa centralna zvezda Alkione, vdanja so okoli 400 svetlobnih let, 420, zavisi od položaja našega Sonca. Kaj je bistveno, da smo mi zelo povedani s plejačani in pa razlika med plejačani pa plejarjanci, ne? To je čisto druga zadeva. Ne? Plejaranci so bitja iz druge dejansko sporedne časovnice, so izza plejat. Okoli 80 svetlobnih let, to samo v našem jeziku, to je čisto tako, da malo razumemo stvari, ne? Uh-huh. In prihajajo iz dal univerzuma. Dal univerzum je spet sporedni univerzum. Plejačani so dejansko naveza z serici, z andromedčani in z veganci. Tukaj so dve različne zgodbe. In s kom? Z veganci. Aha. Ja. No, se pravi, plejaranci so pa te, katere je kontaktiral pa Billy Meyer, oziroma so oni njega kontaktirali v 4 letih starosti. Mm-hmm. Nezavedno potem se obrl na vaškega župnika, ne, ki je rekel, fantak bodi tiho, ne, lepo, ki je začel, da bodo strpali in pa so ga res strpali v bolnico. Ne, tam preživel par let, potem je skočil čez okno, šel pa tudi s kolegijo in tako naprej. Potem leta 75 prišel šel do stika tistega, ta pravega, ko je sem jasa, ta prva prišla dol, potem masket in te par tipov z teh plejarancev dejansko, ki so ga kontaktirali in potem imel vsakodnevno dejansko skoraj pristanke na tem svojem zemljišču, slike objavil, jasno, tako s čisto veliko, s čistoto. Ne? Kaj je pa dejansko važno, da je to oseba, ki je najbolj dejansko zatlačena, potlačena v celotni te UFO zgodovini. Ne? Na vsak način so hoteli preprečiti to dejansko vedenje in pa sporočila. Ne? Kaj pa te fotografije, ki jih imamo pripravljene? Ja, tukaj vidimo ja. Tukaj to, krožnik. Ja. Krožnik dejansko, plejaranski krožnik. Ne? Se pravi, to so skautske ladje, nekako za 2 do 5 oseb, ne? Nekatere so celo malo večje, bistvo je pa to, da so pristale pri belem nebu. Ne? In vse te fotografije je on potem tudi poslal nas in ostalim tem strokovnjakom, ki so jih dejansko preučili, ne? Uh-huh. Ampak nikoli ni dal originalnih fotografij, ker
oni jih vzamejo in potem pravijo, uničijo in potem si res dokazal. Potem so začeli z njim tako, da na koncu so priznali, kot da to pa je nekaj res na tem. Ampak kaj je bilo? Delno so priznali kot prva leta, potem pa da si začel pa izmišljavati svojo zgodbo. In to je pa dejansko človeka spet dobesedno razložiš na tem področju. Dobro. Kakšen je zdaj njihov namen, da prihajajo sem pa da nam pomagajo, Carmen? Pravzaprav oba. Zdaj, pledanci so se tako te energije, kot jaz dobijam tudi sporočila, kanalizirana, ki je recimo tudi za določene ljudi in kako meni prihajajo, kaj moram narediti, kakšna je ta moja pot, ko si jaz še prej tega, veš, kaj sem delala, kar še vedno delam, nisem zamislena, je to, da pripeljajo ravnovesje v življenje, povezanost med univerzalno povezanost med središčem zemlje, da se povežemo, da ustvarimo, da aktiviramo še ostale verige DNK. Ker zdaj tako, da vemo, da delujejo samo dve DNK verigi. Pledanci pa imajo namen, da zdaj tekom evolucije, ko se bo naprej odvijala, da se aktivira še ostalih 12 verig v našem telesu, kar nam bo pomogočilo tudi popoln dostop do zavedanja. In bomo spet šli nazaj pač v te čiste energije. In odločili so se, da premagajo te reptilijanske energije, ker je v bistvu preveč tega negativizma, medijev, napačen način. Te, kar vladajo našemu planetu, so negativne energije. In ustvarjajo to tudi med širšo populacijo, kolektivni zavesti, zaradi tega, da se hranijo s tem negativnim. No in to so zdaj pledanci. Se odločili, da bojo poštimali nazaj. No, eno lepo zavest, moram povedati, ja. Za Božičem je padla ta arhonska ograja. To je pa dejansko ograja, ki je bila okoli planeta postavljena in bojo navadni ljudje, tisti, ki se tega noče zavedati, imeli dostop do višjih sfer. Odlično. To je bistvo, ne? To je točno tako, kot se je zgodil meni. Nikoli nisem tega razmišljala, sem delala na sebi. In potem so mi je začel res težko opisati, tako v kratkem času, ampak tem notranjem glasu sem sledila. V meditacijo sem dobila tako sporočila, ki si jih nisem znala razložiti, razne slike, ki sem jih potem dobesedno sem jih tudi videla, sledila, ne vem, tako kakor smo. Sem jaz pač bila povezana prek Facebooka, me je pripeljalo tudi pol v Turčijo, tako kot si rekla, in tam sem doživela pač to aktivacijo. Bilo je tako fenomenalno, sem se vrnila, sem se odločila postati mojsterca, tudi učiteljca. In tako meni je bilo malo čuden, kako bom to počela, mojster šerif, pri kateremu sem bila, pač ni kaj dosti povedal, pa tudi prevodi so bili slabi, slaba angleščina in tako. Ampak rekel, zvedla boš vse. In to je res, vso znanje, vse te knjige, ki sem jih prej prebrala, prej spremljala, so tako, nima več take vrednosti, ker to znanje, to dostop do zavedanja, na tak način, ko sem ga doživela, pa tudi vidim ljudje, ki mi spremljajo, pa recimo odhodijo na moje meditacije, na aktivacije, to tako res božansko, zaradi tega, ker zavedajo se, kaj morajo, kako slediti, kako spustiti ego, kako ne poslušati več teh kolektivnih zavesti, ne slediti, ampak slediti sami sebi. In to je to, kar v bistvu iščemo celo življenje. Zdaj se vsi malo sprašujejo, pa tudi jaz zraven, kako pa zgledajo ti plejadanci? Pa ja, plejadanci zgledajo zelo tako, zapravi malo manjši so od nas bolj blede postave. Normalne lase, tam okoli meter pa pol, plejačani so pa kot mi, nordijskega tipa. Iste postave, moče celo malo bolj švohnejši v konstrukciji, ampak jasno izredno inteligentni iz pete dimenzije. In pa še nekaj, oni so zelo povezani tudi z kiti tukaj pod morjem in pa z delfini, ki so galaktični komunikatorji. In kaj je bistvo? Delfini, ne vsi delfini, samo ena vrsta dejansko, so sposobni biti na Siriusu, biti sposobni v Plejadah in biti sposobni na Zemlji in komunicirati med sabo dejansko za seboj. Za biolokacijo. No, tukaj se bom navezala na svoje nedavno potovanje v Indijo. Preden sem odšla, si mi dala Carmen zelo močno sporočilo, da bom dobila sporočila in da ne jim sledim. Tale trenutek lahko povem, da ja,
za čuda, 5 ali pa 6 dni vsak dan so me srečevale žabe. In sicer me je skozi ena žaba nekje. Pa sem šla malo simboliko pogledati, transformacija je bojda da tista. Sicer pa tudi z delfini sem pravzaprav plavala, sicer so bili nekaj metrov stran, super. Ampak je... Delfini te pa čutijo in pa dejansko oni imajo to delta stanje, ne? To 60 Hz. Ne? Kar pomeni polno zavest, oni so dejansko bolj pametni kot mi, imajo večjo zavest. In zemljsko in više zemljsko, više dimenzionalno. Ne? Zapravi, imajo dostop do akaše, tiste glavne akaše, ne tiste, ki je pokvarjena, ki je korumpirana, katero so nonaki uničili in pa drakonci. Ne? Zapravi, vse to, kar je originalno na zemlji, je dostopno preko njih, če si dejansko z njim povežeš. In ena ženska na Havajih, mislim, da je Joanne Ocean, z njimi vsakodnevno komunicira, ne? Na Havajih. Tam je super zadeva za osebni razvoj. Ne? Se pravi, Carmen, nisi želela vstopiti z njimi v kontakt, nisi pričakovala tega, verjetno niti nisi bila seznanjena tukaj s tem, pa se je zgodil. Ja, pravzaprav je bil tako en trenutek v mojem življenju, a ne po vseh teh preizkušnjah, padcih, sponih, tako in pa sem rekla, jaz imam tega dosti, jaz tega nočem več. Ali lahko dobi me kaj, kakšno sporočilo, kaj moram narediti naprej, da se bo moje življenje postavilo na boljše. In takrat se je začelo vse sestavljati. In, mislim, res sem dejansko sledila vsakmu sporočilu, a ne? Sem šla sem posod, kjer sem videla, aha, kaj pa zdaj na vrsti, pogledala sem dobesedno na Facebook, jaz ne gledam televizije, prav ni niti časa, a ne? In je bila recimo nek tečaj, drugo, kakšen seminar, karkoli. Posod sem dobila neko sporočilo, če ne v znanju, v spoznavanju pač nekih ljudi, nekaj tako, vse me je peljalo naprej, ne? Potem se mi je pa začelo dogajati, da so se mi zelo hiter bil ta dogovor, a ne? Bom naredila, kar pričakujete, samo da bom jaz normalno živela, brez stresa, brez tega, brez... In se je dobesedno res tako začel zlagati, da sem dobila manifestacijo teh mojih zahtev, bom rekla. Ne želja, ampak zahtev. Jaz hočem to pa to, bom naredila, ampak dejte mi, ne? In se to res začelo dogajati, ne? Daj, dam. Res je, varianto. Mislim, nisem mogla preverjeti tega. Kaj moramo še vedeti o plejadah? O plejadah. Plejade so dejansko zelo z nami povezane. Prvi egzodus se je zgodil že pred milijonom let. To je tudi zapisano pri aboriginih, ko je plejadna ladja, matična ladja, bila žrtvovana za to, ogromno ladje tudi znotraj te ladje matične, ko je prispela na področje Avstralije, ne, in so jo dobesedno sami dovolili, da so jo reptili uničili. Ne. In potem so se te male reševalne ladje dejansko, take, kot so tukaj odtegale Majerja, ne, so se posamično reševale in ko so prispele na planet, jasno, niso bile navajne tega, ne, pač ozračja, vse sorte zadevo. In kaj je bistveno? Se pravi, napadli so jih reptili. Oni so prišli dejansko dol za nalogo, da dvignejo človeški rod. Nazaj v to 12. dvijačnico, ne? Ampak so reptili to preprečili. In obstaja ženska, ki je potem to skanalizirala in se tega spomnila. Mislim, da je knjiga z naslovom Alčeringa, tudi kamen tako obstaja, ki ga je dobila preko ene ženske v dar. Ne? In celotna zgodba podoživela, ker je bila ona na tej ladji. Ne? Zapravi, plejačani so z nami stalno prisotni. A obstaja kakšen kraj, kakšna stvar, predmet, karkoli, kar bi nas bolj povezovalo? Tudi mogoče na fizični. To, kar ti nosiš zdaj za vratom, to je super zadeva. Ne? Potem pa obstaja še te črn... Ja, lahko pokažeš, ja. Zelo zanima zadeva. Ne? Potem pa še obstajajo kamni, meteoriti, črni kamni. Ne? In to so najboljši indonezijski, tam je ta zavest prišla dol. Se pravi, iz plejad so padli na področje Indonezije, tudi delno na Avstralije. Meteorite je ogromno, imaš v Arizoni meteorite, ti smo notri, krater, ampak indonezijski so najboljši. Drugič ga bom prinesel to, da boš lahko videl. O, juhu. Ja. No, to je, kar se tiče na fizični ravni, torej moldavit je tale kristal. Ja. Dana Rakoc bi nam znala veliko o tem povedati. Budi sočutje, budi ljubezen, budi, se pravi, vse te kvalitete, kar nam hoče reptili dejansko zatreti. Ker recimo reptilna zadeva, ne, na Daljnem vzhodu, muslimani, ne, vsi dečki so obrezani, zakaj? Zato, da nimajo sočutja. In potem jih pošljajo v vojsko, ne? Kao da, pač ne, obrežiš zato, kao da bojo bolj spolno lahko zdržljivi. Ni res.
ubijo sočutje in potem jih pošljejo v vojsko in so pa še večji divjaki. To je velik problem. Ne? To je namensko narejeno. Ne? Ja. Kako pa se Karmen lahko z energijami povežemo z njimi? V bistvu jaz tako, jaz čutim svetlobo in delam s pač temi svetlobnimi snopi v rokah in aktiviram čez kanal, odpiram više čakre do pete dimenzije in jih peljem čez vse čakre, skozi vso telo do središča zemlje, tudi čez spodne čakre, čez mesto delfinov, potem podzemlja mesta, mesto kitov in pa do matere Gaje. Ne. Tako v bistvu prav čutim in pri vsakem posamezniku, ko delam, ko izvajam aktivacijo, doživljam drugače. Ne. In čutim, kje so blokade, kje grem čez in dobesedno to tudi oni čutijo. Ne. Tako da spravim, tako kot dobijam povratno po tem, kar mi povejo, zanimivo, no, mislim, noro, božansko, no, ne vem, kaj naj rečem, ampak zdaj sem tako res hvaležna, tako če so me že zbrali za neko poslanko v tem mojem krogu, mislim, te naši držaj, da pač lahko pomagam, no, drugim, pa da bojo pa tudi drugi, ne, saj jaz sem sam pač lahko neki izvor v tem v mojem okolju, ne, in vsi potem, ko dobijo to aktivacijo, ko sebe razvijo čez transformacijo, ne, dobijo vso zavedanje, vso znanje, ne, v tej pač neki dobi, ne, čas je zelo relativen, lahko je krajši, daljši in ko spele ta transformacija, delijo naprej, ne. Če ne z terapijami, če ne z aktivacijami, tudi samo prisotnostjo v svojem okolju dvigajo vibracijo pa zavest. Ne. Zaključna misel, Matjaž. Zaključna misel, okoli plejat, da je bila preteklost ustvarjena v Riglu, na Riglu, zvezda temnih in pa v plejadah. Ne? Preteklost je bila ustvarjena, ne prihodnost, preteklost, v omega točki. Mm-hmm. Ne? In to se sedaj kaže z tem končanjem ciklusa, ki je bilo 1. decembra 2012, ne? Ko je Jao ti zaprl zvezdna vrata in odsev tega je bil 2013, astronomi opazili blisk na Veneri, zaprli jih je pa zato, ker ne bi ti temni, ki so še daj dejansko operali te transformaciji, ne bi še delali še večji kaos. Ampak se bodo tudi temni lahko transformirali? Samo, če se bodo hoteli. Lahko priložnost bodo imeli, da pa grejo v ta kozmični mlin, na ponovno regeneracijo in to je to. Ja. Ja, super. Ja. Jaz upam, da bo izkoristila priložnost. Pa tudi vi bodo. Za transformacijo. Ja. Bojda, da je januar sploh primeren za to, mesec je. Januar. Posebno je pa tako, ne, letos bo leto presenečen, drugo leto bo pa leto kaosa, ne, ki bo pa res tisto na ful bo. Drugo leto? Drugo leto, ja. Ne bo pa nič tako, mislim, vojne ne bo tega take svetovne, ker tega gor ne dovolijo. Ne. Uh-huh. Ker so jih razorožili, ne, ker recimo Reagan je hotel, se pravi, tiste kode, ki jih ima zraven sebe predsednik, ne, je hotel dobesedno jih uničiti, ne, in potem je naštimo na ničle, ne, da bi jaz sprožil atomsko vojno in so to unikaj prečili. Ne. Zanimivo. Najlepša hvala obema za vse informacije, ki ste jih delila. Lepo hvala. Vsekakor so to informacije, ki morajo priti v javnost in hvaležni smo, da je to ravno naša oddaja. Najlepša hvala. Hvala tebi tudi. Takole, ostanite v naši družbi tudi nadaljevanje, sicer pa več tudi o takih tematikah v novem e-časopisu, ki bo ja, zelo, zelo kmalo se ne, znova izdal, nova številka. Tako da hitro na 3K2 ni vek, ne bete v kavi, pika si, naravno se tudi.